kako se prideluje kvalitetno hrano, kaj vse je potrebno za pridelati. Mi se moramo že pri nakupovanju naučiti spoštovati hrano. Ne? Luka Pangos. Sem ratal boljši potrošnik, ko sem se več začel ukvarjati s tem, kaj jem in ko sem začel stvari planirati. Sploh to sporom, kar si mi rekel, sem biti okej, pač upam, da me ne bo še kaj vprašal, ker to je grozen. Vsi okoli mene so ful bolj verjeli, da imam šanso zmagati kot jaz sam. Ko si ugotovil, da marketing ni zate, kaj ti je govoril, da ni? Prišel sem do burnouta. Kljub temu sem bil uspešen v službi, imel sem dobro pozicijo, kul plačo. Nas je ful povezovalo to, da sem jaz bil rad zraven, da je mati doma delala s testom, pa neke take stvari. In da sem šla v kmetijo ne zato, ker bi želela s tem obogateti, ampak zato, ker sem si želela znižati stroške življenja. Kako boš pa združil to svojo kulinariko pa delo na kmetiji? Preden greš gledati to epizodo, 77% ljudi, ki to gleda, ni naročenih na naš kanal. Meni pa moji ekipi ogromno pomeni, da nas na ta način podprete. Tako da bi ti rekel, da si vzem sekundo, dve, pa to naredi. Za tiste, ki že subscribate, delite to epizodo, govorite v nas toliko lepe stvari, pa hvala lepa. Zaradi vas ta projekt dobiva še večji zagon. Tako da uživi v pogledu. En aplavz prosim za Luko Pangosa, ki bo danes z mano. Dolg dan. Dolg dan. Ti si kle že od 12. Ok. In zdaj moraš čez mano se pogovarjati. Pa ni da moram, mislim, z veseljem se stava pogovarjam. To videli. Ampak ja, nekaj sem že skuhal, sodeloval sem v vseh možnih delavnicah, tako da pester dan. Ja, midva greva kar delč nazaj. Kako sva se spoznala, a ne? V bistvu je malo tako ironično, da sva se spoznala tako, da sva prodajala cigarete, danes se bova pa pogovarjala o ekološkem kmetijstvu. Kje se srečamo, ne, po toliko letih. Full circle ali nekaj tako, ajde, ampak zdaj bomo zdravi, a ne? Točno to. Hotel sem te v štartu vprašati, da mi malo mogoče opišeš, kako se od tiste točke, ki sem te jaz zadnjič videl, nekako tvoj življenje razpletel, kaj si kaj počel, kaj se ti kaj zgodilo, pa bova mogoče vmes najdla kaj tazga, ki se bova malo bolj dotaknila. V bistvu sem ti spoznal točke, kjer se je potem začelo precej dogajati. Ja, pač takrat, ko sem se spoznala, sem se še malo iskal, to je v bistvu študentski job, čisti. Dejansko sem vmes probal ogromno enih stvari. Od tega, da sem dokončal, mislim, sem študiral kineziologijo, nisem je še dokončal. Potem delal sem v restauraciji še vmes kot natakar. Potem sem bil trener, valjda, ker sem študiral kineziologijo. Pol sem pa v bistvu precej hitro, čisto po naključju, dobil službo v marketinški agenciji v Ljubljani in tako se tudi iz Obale preselil v Ljubljano. In to naključje je bilo, da smo s frendi imeli eno društvo v bistvu, ko smo imeli evente na Obali, ker na Obali se nič ne dogaja. In prek tega v bistvu, ko smo imeli zgrajen dobro promotorski tim, si je v bistvu pač direktor agencije želel promotorski tim po celi Sloveniji. In tako se je začela moja pot, da sem šel v bistvu v Ljubljano na svoje. Ko sem bil na svojem, sem avtomatsko začel ful več sam kuhati. Potem sem vmes ugotovil, da pač služba v marketingu mogoče ni to, kar sem iskal. In potem sem se začel spet iskati. In ko sem se pogledal vase, sem rekel, pismo, katero stvar ti delaš res veseljem, kaj bi rad počel naprej v življenju. In sem tektiral, da to je kuhanje. Kaj si čutil takrat, ko si ugotovil, da marketing ni zate? Kaj ti je govoril, da ni? V bistvu moje počutje, moje telo mi je povedalo. Prišel sem do burnouta. Dejansko. Kljub temu sem bil uspešen v službi, imel sem dobro pozicijo, kul plačo. Sem prišel do burnouta, imel sem super sodelavce, pa vse, ampak enostavno se znajdel v točki, ko sem živel za vikende. Za vikende sem bil tako zmatran, da dejansko sem bil večinoma doma in so mi socialne interakcije bile preveč. In sem znajdel na točki, ko sem rekel, kaj spočnemo v life, je to pot, ki si jo želim prehoditi naprej, oziroma kaj bom dosegel, kdaj bom uspešen. To situacijo po moje se zelo veliko ljudi srečuje. Jaz sem se tudi srečal z njo, zelo podobno, marketing isto. Ampak me zanima, kaj si naredil, da si se potegnil ven. Tako, kaj je bilo nekaj tazga, kar si zavestno začel delati drugače, da je ta situacija ratala manj močna, da te vleče nazaj? V bistvu po mojem velik korak do tega, da sem sploh spoznal, v kakšni situaciji sem, pa da sem začel delati neko akcijo, to, da sem šel na terapijo. In s tem, ko sem šel na terapijo, sem v bistvu spoznal ogromno enih stvari o sebi, oziroma predvsem, pri čemer mi je terapeutka pomagala, dala mi je ogromno enega poguma, oziroma neke, pa sem že prej mislil, da sem samozavesten, ampak
tako, v bistvu sem pogotovo, da sem še vedno živel v takem velikem strahu. Strahu tudi pred uspehom, pred nekimi takimi zadevami. Ne? V bistvu ona me sam pač vodila skozi to pot, da sem jaz dobil malo več te samozavesti oziroma odločnosti v življenju. In ko se je zgodilo to, da sem zbežal iz agencije, v bistvu sem šel, moja punca študirala v Rimu, šel sem za 14 dni njej, ker sem bil čisto burnout in sem rekel, strani 14 dni dopusta in ko sem prišel z dopusta, sem prenesel odpoved nazaj. Kako si se počutil? Grozno v enem momentu, jokal sem. Ja. Pač tako res mislim grozen, ker imel sem stabilno službo, meni je stabilnost ogromno pomenila, ker prihajam iz družine, ker v bistvu otroštvo nismo imeli dosti in pač ta neka redna plača, varnost in vse mi je ogromno pomenila in k temu sem stremel prej v življenju. Samo sem gotovil v bistvu, da za vso to stabilnost pač jaz dajem svoje življenje, razdajam sebe, svoje zdravje. In tle je bil tisti pač preskok, ko sem rekel, ne, to se mora zdaj končati in nisem imel plana, kaj bom delal naprej. Zelo pogumno, stari. Ker spustiti stabilnost je nekaj, kar ljudi, ki vejo, da bi jo mogli spustiti, drži še vedno ujete. Ampak kaj, odločiš si se, zdaj ne bo več tako in si šel po tej poti. Ja, enostavno, žal je šele do tega prišlo, ko je prišlo v firmi do takega momenta, ko se nisem več počutil tam ok in vse in sem rekel, ne, pač jaz grem in nisem imel plana, edino vedel sem, da imam še opcijo 3 mesece zavoda, da imam neki denarja našparanega, da lahko cca pol leta preživim. In pol sem si za ta čas rekel, jaz ne vem, kaj bi zdaj delal, ampak vem pa, da ne bi spet rinil hitro v eno zadevo. In druga zadeva, sem šel v bistvu s punco za 1 mesec na dopust na Krk in tam sem se odklopil od vsega, živel čisto tako randomly in pol tako, kar enkrat je bila že pojavna scena, tako, zavod gre počasi proti koncu, ti se moraš najti nek job. Tako zdaj pač vrak vzel šalo, zdaj se moraš pa nekaj odločiti, kaj delati. In to je zanimiva pot, kako sem prišel v bistvu do Masterchefa. Jaz sem po tej svoji, ko bi rekel, nekam sabbatical sem si vzel sam sebi, in pa sem iskal dejansko službo v restauraciji. In jaz grem iskati in posod vem, da je pomembna neka izobrazba, da moraš imeti neke HACCP tečaje, z tega nič nisem imel. In hkrati sem pa, karkoli sem delal, posod sem začel na začetku. Sem delal promocije, sem šel v restauracijo, sem se od štarta naučil vse, celega poklica. Potem sem šel v marketinško agencijo, ker sem začel s postavljanjem tepiha na kolenih, na dogodkih, pa neke take zadeve. In sem rekel, ok, zdaj spet, če gremo neko svojo novo pot, hmalo bom 30 let star, ne bi še enkrat začel od začetka. In medtem, ko sem iskal jaz pač službe po restauracijah, sem videl, da v bistvu Masterchefu iščejo pomivalce in neko ekipo, ki bi skrbela za hrano in to. In sem bil tako, ok, pismo pomivalci, ne vem, če je to naslednji korak, kaj če bi se jaz probal prijaviti v Masterchefa. In evo, leto ravno tega, točno 1 leto, v bistvu v septembru se je to dogajalo lani. In karte so se ful obrnile. Pismo, in po si prišel, dosti je hollywoodska zgodba, a veš te zgodbe, ki so, ki je nekdo pomival krožnike in poje rad tako Michelinova zvezdica kuhara, pa kakšen športnik, ki je, ne vem, bil fizio, pa limu gležne in pol je rad odličen športnik, da ne bom preveč zaplaval. V glavnem pol priješ v Masterchefa in verjetno zgleda to tako, da se prijaviš, pa nino, da te zberejo. Tako je, ja. Pač jaz sem bil tako že v bistvu, ful mi je bilo strah se prijaviti na Masterchefa in jaz sem imel že tako 1 mesec, takrat že med dopustom po vse. Jaz sem imel izpolnjeno prijavnico na polovici, jaz sem si v Masterchefa želel iti že 5 let. Gledal sem oddajo, bil sem velik fan in ful mi je bilo kul to, da amaterski kuhari, to, kar sem pač jaz doma, se tam grejo pokazati in pač mogoče to je en preskok v neko novo kariero. V bistvu jaz sem iskal neko odskočno desko, to ne rabim iti nekam za 2 leti pomivati posodo pa se gledati zelenjavo, ker sem rekel, to nekako že znam. In kakšna je bila izkušnja od začetka, ko si izvedel, da si sprejet? A si začutil, lahko zmagam ali je bilo tako? Bomo videli, kaj bo. Je ful bilo smešno, jaz sem bil pač puncem rekel, tako da pošli prijavnico, pošli do, kaj se zgodi. In jaz v 20 minutah dobim klic nazaj. Pač last minute si poslal zadeve, imaš 3 dni, da se odločiš, ali ne, in tle imaš pogodbo, poglej, in podpiši pač čez 3 dni in prenesi pač, če bi šel noter v tekmovanje. Prej imaš pa še audicijo, kao jutri. Ok, da grem prvo na audicijo. In potem sem res rabo moment za prespati in vsem se ful ukvarjal. V bistvu meni je bila največja težava ali tu Masterchef ali ne, ker me je bilo strah se izpostaviti. Jaz sem preživel tako dokaj privaten life in me je bilo ful strah, ok, kaj že prijem, kako me bodo ljudje sprejeli, kako sem me znašel tam noter. Pač jaz sem imel med gledanjem oddaje, sem bil tipičen couch komentator in meni se zdelo, da bi lahko vse boljše naredil kot tekmovalci tam noter, ampak krati sem se pa zavedal, da pač to tudi precej specifično okolje in je ful nekih omejitev, da narediš. Res nisem vedel, kako sem v enem momentu znajdu. In šele, ko si prišel tja, si začel drugače čutiti ali kako? Pa ne vem, v bistvu vsi okoli mene so ful bolj verjeli, da imam šanso zmagati kot jaz sam.
sem se pa prijavil v Masterchefa željo, da si želim zmagati. Nekako je bilo tako, ok, če se bom jaz izpostavil, če se bom pokazal pač v vesoljni Sloveniji, ne, pismo pol pa hočem vsaj zmagati, da si dam nek štempelj in bo moje sanje bolj dosegljive. Tako da želja je bila ful močna, nisem pa verjel vase, tako po prvem mestu tekmovanja sem nekaj videl, ok, jaz dejansko vidim, da imam precej znanja in imam mogoče šanso zmagati. Koliko se ti zdi pomembno to, da takrat, ko mogoče ti nisi verjel, si imel okoli sebe ljudi? Neverjeten mi je bil ta support. Oziroma na začetku sem sploh zaradi tega sem imel pogum iti vse to narediti. V enem momentu na sredini tekmovanja oziroma proti koncu bližnji so vedeli, pač kaj se dogaja približno, pa kje sem, ne. Mi je pa v bistvu to ratalo tako kar stres in napor. Bil sem tako, ok, super, da verjamete vame, ampak jaz moram zdaj še oddelati vse korake, da prijem do te zmage. Ne? Ja. In nisem si hotel delati preveč pritiska zmago skozi tekmovanje, ker sem rekel, jaz sem prišel v Masterchefa in tudi zato sem se tako dobro tam počutil. Sem rekel, jaz se prijem sem igrati, použivati. Ja. In vem, da dokler se bom igral, použival, bom tudi dobro kuhal, ker jaz verjamem, da v kuhanje je vključenih ogromno enih čustev. Ja, sigurno, ampak preden greva bolj na ta kuharski del, ena pomembna stvar se mi zdi tukaj za izpostaviti, ker se mislim, da premalo ljudi zaveda, koliko pomagajo že samo s tem, da so prisotni. Tako, veš, ti, ki si na eni strani, ki si ta, ki more narediti pol neko odločitev, mogoče ali pričakuješ od kakšnega, da bi kaj drugače naredil, ali pa nisi sposoben v situaciji opaziti, koliko dejansko te je že pomiril samo to, da te nekdo posluša. Ne? Tako, velikrat se mogoče ujamemo tudi mi v situacijo, kjer hočemo nekomu pomagati, tako da govorimo, tako da dajemo nasvete. Sam stati moraš ob strani. Ja. Sam biti tam. Pač pa veš, tako prije moment, ko pol rabiš nek moment in takrat ti sam pristopiš, po moje to. Sam ful je cool vedeti, da je folk ob tebi, na katere se lahko obrneš, zaneseš, oziroma tudi, če se bo zgodil največji fail, bodo oni še vedno tam. A ti je bilo težko vprašati za pomoč, ko si jo rabil? Vedno mi je, še vedno težko vprašam za pomoč. Zakaj misliš, da smo taki? Da nam je toliko težko reči človeku, a se lahko prosim sam pogovoriš z mano, ker mi je težko. Po mojem zaradi tega straha, sploh se mi zdi, da Slovenci smo tako precej vzgojeni v tem smislu, pa tudi jaz vem, da pri nas doma smo imeli, da je tako, kaj bo drugi rekli. Ne, skozi ta tako, kaj bo drugi rekli in valjda nočeš svojega neuspeha oziroma svoje nemoči pokazati drugim, ne, ker pol si pa res v nevarnosti. Ne. Ampak ni to res, se mi zdi. Najhujše se mi zdi, če ostaneš sam. Tudi takrat, ko nisi, da misliš, da si sam. Fajn je to, da probaš nove stvari, pa si v nečem slab, pa se navadaš na to, da pač ne rabiš biti vsem dober. To je ta ena taka močna, ne mislim, da te to tudi pripelje na določeno naslednjo stopničko v življenju. Ne? Tako recimo, ko si ujet v neko stabilnost, v neko službo, tako, ni zdaj fora, da ti službo pustiš, pa bo že, ne? Ampak že, ko si tam pač delaš nove stvari, probavaš nove stvari, učiš se nove stvari in pol te življenje ne gradi, pa te pripelje do nove priložnosti. Ne? Definitivno, ampak se mi zdi, da res moraš v določenih momentih ne manjka samo res tistega nekega poguma, samo nekaj narediti, ker jaz ne vem, ko sem razmišljal ko sem bil v fazi dajanja odpovedi, sem bil tako, če jaz v nekaj vložim toliko energije, kot vložim za to firmo, za te projekte, to vsi laufajo, sem rekel, pismo, da mi ne more nekaj uspeti. Pa na koncu pač, če grem kelnariti, a veš, koncev pač v gostinstvu je dobra plača, pa vse vem, da bom preživel. In ko sem prišel do te točke, da sem imel to neko jaz nekaj lahko delam, če vlagam toliko energije, ko vlagam v trenutno službo, v nekaj drugega, kar bom bolj uspešno počel, ne more mi ne uspeti. Pa čas, ki ga imaš, ko ga dejansko namenaš sepa, ne? Ker te imaš ti službo, ki te bremeni, priješ domov, te to še naprej bremeni, težko je pol najdeti energijo, da sploh narediš neke premike. Ker itak nimaš motivacije v ti uno momentu, ker ti itak daš vse uno nekako in pol zate ne ostane nič. Ena gospodična mi je pred kratkim ful dobro rekla, pazi, kaj daš se naokoli, ker na koncu zate ne bo ostalo nič. In to mi je taka močna mi je bila, dotaknila se me. Kaj je bil kontekst? Kontekst tega pogovora? Kontekst, bil sem na enem dogodku in ogromno ljudi je pristopilo do mene in vsi so neki pač hotli, bilo toliko, da sem se kome posvetil, ne? In je bilo tako, super energijo imaš, ful se posvetiš, ampak rekel, sam pazi. Pač to te pozavga, ne? Pač pozavga stvari iz tebe in ne vem, tako res mi je bil dober na svetu v tem momentu, ampak sem ga apliciral na več stvari, ki jih počnem trenutno. Recimo, daj mi kakšen primer še. Mislim, že ta moj perfekcionizem, to, da ne vem, jaz hočem vedno narediti vse v nulo, da bo vsi totalno happy, oziroma da bo vsem nekako cool, pač jaz sem full people pleaser nekako po duši
In kdaj je kar težko biti v vlogi people pleaserja. Ja, ta ugajalec je nekaj, kar tudi jaz sem začel pred kratkim ozaveščati in na kakšen način se mi kaže, ne? In da v bistvu s tem samo neke svoje nesigurnosti projiciram na druge. Oziroma probam klepo tega in ven neko potrditev zase, ne? Če bom to za nekoga naredil, pol bom pa pridena. Ne? In tako sem videl fulejnih povezav, pa tudi z mami, pa by the way, mami danes čuva mojo hčerko in sem zelo hvaležen, da se je žrtvovala, ker ko bo tole videla, mami, rad te imam, hvala ti. Da je lahko Ana danes prišla, tako da je v intermecu malo, da povem. Ampak ja, s tem ugajalcem oziroma tem people pleaserjem, kakorkoli bi rekel, kaj misliš, da je nek način, ki pri tebi deluje, da ga ozaveščaš, premaguješ oziroma kako se spopadaš s tem, no? Kad ti je rekla, recimo, da ne daješ vse energije drugim, ne? Kaj je nekaj, kar delaš v tvojem mnenju dobro? Ne vem, ko bi to odgovoril, v bistvu s tem se še vedno spopadam. Ne moram reči, da sem že skrekal ta del, pa točno vem, pač, da imam neko rešitev na njega. Sem pa gotovo, da v bistvu ta ugajalec na večjih področjih ti lahko škoduje. In v odnosih, in v interakciji z drugimi ljudmi, ker na koncu, ne vem, nekako vedno bolj, ko delam na sebi, ko se spoznavam, ko hodim na terapije, vedno bolj ugotavljam, da moramo nekako sebe postaviti na prvo mesto. In ko smo zadovoljni sami s sabo, takrat pol ti še lahko daš neko drugačno energijo ven. Tako, na tej točki sem zdaj, pač do te točke sem nekako to, ampak hkrati še vedno mislim, da sem preveč ugajalc, sigurno. Začutil sem, da bi rad dal tebi mikrofon, Matej. Če bi želel dodati tukaj nekaj, no? Ker se mi zdi, da kar pride? Evo. En aplavz za Mateja Turka, mogoče ga poznate, če spremljate podcast. Sam preveri, če dela. Dela, Mike? To je zdaj... Test, evo, dela. Bravo, hvala. Just. Ok, kaj bi želel, da dodam, da imamo tako pogled prvo? Kako ti vidiš ta pojem ugajalca v nas in kako mogoče lahko vsakmu, ki ga ozavest, mogoče poveš svojo perspektivo glede tega, pa kaj ti misliš, da je dobro? Prvo moram svojega malo zavestiti, ker vsi ga imamo, tako kot ste rekli. Kako si sam malo že vrgu ven, torej neka nesigurnost, neko iskanje nekega potrdila, da si dovolj, da si priden, da te vidijo, da te potrdijo. Na drugi strani pa je fajn pozvati, kaj je kontraefekt energije. Prvo to, ne? Torej, koliko si v stiku svojo jezo, koliko na drugi strani ta pride. Ker ponavadi, ker se ti razdajaš in ugajaš, na drugi strani se podzavestno gojijo neka pričakovanja in ko se ne zgodijo, pride doskrat do izbruhov jeze. Tako da ugajalca uravnovesiti v neko stabilno, mirno energijo je treba ful prijeti v stik svojo jezo. Ki ne znaš postavljati mej, ki ne znaš reči ne, ki ne znaš zase poskrbeti, tako kot si rekel. Ja. Tako da ta dva nekako z roko ob roki hodita. Ne? Da bi ti res lahko samo eno vlogo dal pod lupo in jo v polnosti razgradil, skoraj da ni mogoče. Je treba dojeti, kako sodelujejo in kako ena drugo podpira ali pa zatira. Tako da za vsakega ugajalca, kar bi svetoval iz lastne izkušnje, je spoznaj svojo jezo. Tako da to bi delil. Sem vedel, kam moramo vprašati. Hvala ti, Matej. Z veseljem, hvala. Ja. Jeza je nekaj, kar tudi ne vem kako jo ti dojemaš pri sebi, ampak jaz sem se jo naučil zelo lepo potlačati v eni točki, dokler ni moja... Jaz se vrhunsko potlačim. Ja. A imaš otroka, ne? Ne. No. On te nauči, verjetno. Takrat pa pride ven, veš, ker ne gre po tvojem pač praktično skoraj nič, ne. Zjutraj jo imam, lepo, ona meni že skoraj zaspi, jaz že vidim, kako si skuham kavico, odprem računalnik, ne vem, bom nekje odpisal na en mail, ne, jo odložiš dol, se zbudi. Primaš spet, se zbudi, itd. Ponavadi mi zmeri, tako dosti hitro zaspi, ampak lih takrat, ko bi pa ti nekaj naredil, pa ne. Takrat pa ne. In se začne.
Začneš čutiti jezo. Ne? In jaz sem kar rabil se umiriti. Enkrat me je celo Ana mogla umiriti. Ne? Rekla, dej, pač ne prepoznam te. In sem šel v drugo sobo in sem se spihal in takrat sem prvič po moje rekel, da nisem v redu. Da sem jezen. In me je vprašala tudi name, sem rekel tudi na te. Pač jezen sem. Ne znam opisati, ampak moj miselni proces po tej točki je šel v neko smer. Ok, hvala Bogu, da sem jo opazil, to jezo, in da jo lahko zdaj tudi začnem malo sprejemati. In da si pustim biti tudi jezen včasih. Ne da, probam iti vedno po neki tej premici, ki me pelje v mir v hiši, ne? Ali pa kjerkoli odnosu v službi. Dajmo najti nekaj, kjer bo mira. Ja, se zdaj prav razmišljam o jezi. Jaz imam tako, da sem redko jezen človek, ampak svojo jezo bi lažje opisal kot frustracijo. Mene določene stvari pripeljajo do neke frustracije in jaz te svoje jeze sploh po mojem ne znam izražati, razen skozi neka momentalna dejanja, ki mi sprostijo pač to neko napetost, frustracijo, ampak jaz se pravim z neko pozitivnostjo potlačiti. To vem, da ni kul, pač svojo jezo se moram znati spopasti. Ja. En primer je, ko si v avtu, pa ti je, ne vem, izsil neki, ne? Pa si tako pa si jezen za trenutek, pa že začne, Lej, ne smeš biti jezen, situacija je taka, vse je v redu, poglej okoli sebe in tako počasi samo ne gre ven, Zdaj, ko si rekel avto, sem se spomnil, kje sem največ jezen. Ja. Vse kleze po moje logi vsi najdemo, ker tam pa res ne gre velikrat po tvojem. Ja. Mislim, hitro sami sebe začnemo tolažiti, samo zato, da se narabimo z nekimi neprijetnimi občutki srečati. In mogoče zdaj je bilo to z nekega namena že tam na uni točki, ki si mi ti rekel, kaj ti je una gospa zavestla, da se razdajati. In lahko poveš, da hvala, ker je zdaj vsem nam to dala. Res se mi dotaknil ta moment, pa res tako random je to povedala, preden se je poslovila in res je ostalo ful v meni. Tako sem rekel, na tem moram definitivno še delati. Ker sploh, ko pride do tega, v bistvu zdaj se prvič spopadam z neko prepoznavnostjo, to, da več ljudi pristopi do tebe in pač jaz ful verjamem, da obstaja neka energija in pač ti z interakcijami deliš svojo energijo. Hočeš, nočeš, z dotiki, z besedami, z govorom, dejanji, obraznimi mimikami. In te definitivno pobere to in enostavno ne moreš in ne smeš biti na voljo vsem, kadar oni to hočejo. In Bikle je na tej točki rekel, da tvojo energijo, kar jaz čutim pri tebi, je zelo odprto in zelo cenim to, da po dolgem dnevu še zmeraj to energijo lahko na ta način daješ kaj jo, z neko prisotnostjo in željo potem, da so ustvarjaš ta pogovor. Tako da hvala ti za to na tej točki. Hvala tebi. Realno veš, koncu meni to na koncu ful pomeni. In zato imam to diskrepanco oziroma dajem navago, koliko sebe dati, koliko ne, ker hkrati zdaj v bistvu, ko prihajamo v te sfere, ugotavljam, da moje poslanstvo tudi pač deliti neko znanje, deliti neka svoja spoznanja, ker vidim, da malo drugače razmišljam, da nekako sem prodoren, sem odprt in ne vem, nekako jaz mislim, da svet še vedno lep okoli in bi ful rad to delil in pokazal, da zna biti lep, kljub temu, da se dogaja ful slabih in čudnih stvari danes, ki jih tako kdaj po strani gledamo. In kako to pokažeš? Kako ti sam pri sebi to kažeš? Jaz pravim tako, meni se nasplošno zdijo dejanja dosti bolj pomembna kot besede in nekako pravim biti zgled. To je ta pot, ki se zdaj lotevam, pač to, da hočem iti iz mesta na vas pa vse, dejansko hočem delovati z zgledom, nič nočem kaj preveč pametovati. Pač jaz ne vem, kako mi bojo stvari uspele, ne vem, če mi bojo, pač ful stvari mi gre, lahko še narobe, ful stvari ne znam, ful ne vem, kaj me še čaka, ampak konec koncev, ko sem pač se neko les, hočem biti zgled, hočem pokazati, da se nekako da in zdaj upam, da mi to uspe. Zakaj, a ta želja se je razvila, ne vem, a sem to prebral, ali kje, da si ti v bistvu s to nagrado iz Masterchefa si jo porabil za to, da bi svojo lastno kmetijo začel? Tako, ampak želja se je rodila že prej, nekaj let prej, v bistvu med korono se je rodila najbolj goreča ta želja. Pač spravi, ko smo ostali zaprti in brez vsega, takrat so s punto tuhtala, kaj rabiva, kaj si midva želiva v življenju in na koncu so prišli na skupno točko, da pismo kmetije je to, kar midva rabiva. Pač težko bova srečna z drugimi stvarmi. Zakaj? Mi da se dala navago, tako dejansko med korono, ko smo vsi ostali zaprti, več nisi vedel, kaj bo službo, kaj se bo dogajalo, bomo še toliko normalno hodili v trgovine, bomo normalno hodili na koncerte, Sem začela razmišljati, pismo nekakšna panika vlada v svetu, in na koncu so ugotovila, že takrat sem bil jaz malo v službi, tako, na pol, ni mi bilo več najbolj kul, sicer sem bil še vedno uspešen, ampak tako, bilo je stresno momente, mi smo predelili evente, pač itak korona je prišla, vse se je spremenilo, pač totalno.
In mi, da so dali navago, so tako rekla, kaj mi to dejansko v življenju potrebujeva. Ugotovila sva, da nam materialne stvari zelo malo pomenijo, kljub temu, da so bila oba stabilna, uspešna, imela vse zrihtano. Rekla sva, pit morava vodo, to je ful pomembno, dihati morava svež zrak, pač kisik raba, to je tudi nujno, jest morava, rada se morava imeti, dobre odnose hočemo imeti v življenju, ne? In pol, ko sva videla tako, katere te potrebe zadovoljuje mesto pri naju, ne? In sva ugotovila, da ogromno stvari pade dol, hkrati porabiš ogromno časa v avtu, za neke razne opravke, ful delaš, da si lahko privoščiš dodatne stvari, da se ti zdi, da uživaš, ne? Pa so rekla, ne, pismo, oba izhajava iz nekega okolice, ki so naše babice imele kmetije, vrtove in take stvari, in enostavno so nam one predale to, pač v bistvu, da imajo vse tam, kljub temu so jamrale, koliko je težko, koliko je dela vedno na kmetiji, ne, pa neke take zadeve, jaz sem rekla, pismo, koliko pa mi dva delava, ne? Vsak dan, 12 ur okoli, v službo, avto, laufat, sem tam levo, desno, na koncu samo da zadovoljiva vse te svoje potrebe. In tudi ta samooskrba, to govoriš bolj iz vidika samooskrbe, torej da je vajna kmetija samooskrbna za vas. Ja, ampak nasplošno tudi za life, ne, pač so si gledala, pač če gre na kmetijo, bo dihala bolj čist zrak. Ja. Vedno so si želela svojo vodo in so najbolj vesela, da so dobila posest z lastnim izvirom vode, ker se mi zdi to pomembno in da bo to še enkrat v bodočnosti kar problem, ne vem kako in kaj, ampak tak občutek imam, da si lahko sama pridelava svojo hrano in predvsem jaz ful si želim bolj trajnostno živeti. In ugotovil sem, da v mestu to ali zelo drago, ali pa temu moram nameniti ogromno časa. In videl sem, da na kmetiji si enostavno lahko ukvarjam tako okolje, da bom jaz lahko naravno bolj trajnostno živel. In se ne bom rabil ukvarjati z vsemi pač temi zadevami, da bom na koncu prišel nazaj do tega, kar si dejansko želim, ne. Ja, sej mislim, dokler se gre po moje za neko samooskrbo. Ker sem jaz začel malo o tej tematiki razmišljati, mi je takoj to vam padalo. Nekaj je samooskrba, torej to, kar tudi sam želim v neki točki, da imaš zase vsaj, ne vem, solato, korenje, take zadeve, ki so dost lahke za predelati, a ne? In na drugi strani pol kmetovanje, da bi zdaj to jaz želel pa prodajati, recimo, ali pa od tega živeti, da bi bila to moja služba. Po domač povem, da bi bil kmet, a ne? Ker jaz z ljudmi, ki govorim, ki so kmetje, zelo, nočem reči negativno, ampak ne vidijo neke, kako bi rekel, no? Malih skrbi za to, kaj se dogaja z zemljo, malih skrbi za to, koliko jih večje korporacije pol lahko hitro pojejo, ki prodajo neko, a ne, špricano, našpikano, hotel sem reči nekaj grdega, ampak bom pustil. Hrano. Ja. Dobro je. Tako da ne vem, kako ti to vidiš, a bi mi mogoče lahko mal povedal, ker verjetno si s to situacijo malo bolj seznanjen, kako pa ti vidiš, kaj bi bilo potrebno narediti, da bi ostali zmožni pridelovati dobro hrano, ekološko hrano, hrano, ki je zdrava, ki je dejansko nepredelana, ta del. Tukaj lahko v bistvu precej zakompliciram odgovor. Jaz bom probal nekako koherentno odgovoriti. Jaz si za gled nekako vzemam svojo družino, pač ki živi pač na Štajerskem, celo življenje so kmetije, ne vem, babica je celo življenje živela od pridelave mleka, teh zadev, stric ima ovce, ogromno gozda in vse, v glavnem živijo od kmetije, ne. In v bistvu oni so šli tudi v ekološko kmetijstvo pa te zadeve, ne, ampak meni se zdi, da mora ta zadeva priti, modernizirati se mora slovensko kmetijstvo. Zato, ker ne, tudi če gledaš ti starejša populacija, oni so komaj spretni z računalniki, nima svojih mailov, ne, vseeno pač živijo na ruralnem območju, to je manj razvito, manj pomembno za njih, ne. In pol, ko ti priješ, ok, jaz hočem dejansko imeti ekološko kmetijstvo, vse, ne, na koncu se spopadeš z goro papirjev, z goro kontrole, inšpekcije in vsega. In jaz vem, da oni, kakor si to želeli, so videli potencial, da se te izdelki boljše prodajo, z boljšo ceno po vsem, ampak oni se niso mogli spopadati z vsem tem, ne. Njim je ta birokracija enostavno toliko enih teh stresorjev povzročila, so rekli, ne, mi gremo raje na to, kar smo počeli prej, pa v bistvu zelo malo razlik, kako so pridelovali hrano, ne. Ampak so rekli, ne, mi hočemo temu ekocertifikatu odpovedati, zato ker pač mi se ne moramo spopadati s to birokracijo, mi tega ne znamo, nimamo računalnikov, ne znamo se ukvarjati z razpisi, subvencijami in vsem tem, ne. Enostavno je tukaj težava, se mi zdi. Hkrati pa tudi, jaz mislim, da danes zaradi števila ljudi, ki je na svetu, tako velike populacije, mi bomo zelo težko pridelali dovolj hrane za vse, brez GMO-ja, brez škropil, brez neke industrijske pridelave hrane. Enostavno zato, ker nas je toliko na svetu in imamo toliko malo zemlje. In mislim, da bi mogli res neke konkretne korake narediti, da bi svetovno rešili ta problem.
Ampak zdi se mi pa tudi, da ima Slovenija tukaj prednost, ravno zaradi majhnih, razdrobljenih kmetij in naše majhnosti, ki nas marsikdaj toliko omejuje, pismo zaradi tega imamo šanso orati ledino, se povezovati in delati te stvari. Ne? Ja. Tako da tu sem in pač se mi zdi, da je to precej kompleksna tematika in dosti zdebatirati o tem. Ampak si mi zelo lepo si mi povedal, si mi odprl tako mal pogled tudi iz ene druge strani, a ne? In pa sploh to Slovenijo, pač kokrat se dejansko obrnemo po njej pa rečemo, le kje mi živimo. A ne? Ker to, kar imamo mi hle, je tak biser, da mislim, fajn je zato je tudi potvati, id ven, a ne, v tiste kraje, ki te vlečejo, ki so lepši od kle, da priješ nazaj pa rečeš, ok, sem se pa zelo rad vračam. Dobro se imamo tle. Res. Ja. In tudi narava sama po sebi, neko, kar si prej energijo omenjal. Jaz recimo, ko imam kakšne take bolj stresne situacije, sploh v poslu, me začne vleči to naravo. In tukaj sem še enkrat hvaležen fantom iz Trajba, da omogočajo neke izkušnje, da ti lahko greš. Pa je to en vikend zame, ampak jaz po tistem vikendu vidim stvari drugače. Dokazano je, da ti, ko gledaš modro pa zeleno barvo, pač to te pomirja. Pomirjate, mislim, tako, dokazi so te zadeve, ne? In pač enostavno, pač to so stvari, ko vem, da vsega ljudje vprašajo, ti, kaj pa polk, ne boš mogel iti na dopust, ne, ko smo živali pa kmetijo. Sem rekel, pismo, a bom rabo dopust, če sem jaz bujal zjutraj s ptički, spil kavico na balkonu, gledal vse zeleno okoli sebe, imel ogromno čudovitih živali, čudovito energijo okoli sebe, veš, take stvari, naravo, opravljal neko delo, videl sadove svojega dela. Ne vem, jaz imam občutek, da bom res dosti manj rabo hoditi na dopust. A si želiš z naslednjim korakom, ki ga boš naredil, biti korak bliže temu? Da je to tisto tvoje glavno gonilo, tisto notranje iskanje, ne vem, mogoče miru zase? Vse, kar delam, je v bistvu to. Trenutno delam vse za to in pač trenutno res garam, zato da prijem čim prej do tega svojega cilja. Ker ne vem, nekako s punco verjamem, da bo res zares srečna, šele ko se preseliva na kmetijo in se začneva tam spopadati s svojimi stvarmi. Tle imaš malo pasti, veš. Tle imaš malo pasti, veš. Vi ste lahko že zdaj srečna. Pa se sva. Ok. Ja, sva. Ker to enkrat pogojuješ z nekimi prihodnimi dogodki, to je ful lepa past za nas umske ljudi, da ko se pa to zgodi, bom pa srečen. In veš, konstantno učiš svoj razmišljati, da ok, kjer je naslednja pogodba, ki jo bom sam sabo podpisal, da ne bom srečen, dokler tega ne dobim. In kar naenkrat si na točki, kjer pač greš, ni te več. To si ful dobro povedal, v bistvu, veš, ker prihaja tudi že zdaj do momentalnih frustracij, ko smo tako, zakaj to ni že zdaj? Zakaj se to zdaj hitro ne odvija? Veš, tako enostavno birokracija, zadeve pač traja toliko časa, da so živno tako ne mi da to zdaj. In ja, prav je past, definitivno je past. Ja. Mislim, že to, da imaš ti osebe, s katerimi se ok počutiš, a ne to, kar si rekel, odnose, to že zdaj verjetno rihtata, ne? Se trudita. Ja. Pač vsi imamo probleme, vsi bomo imeli pač neka nesoglasja, kakorkoli, nimamo kleke, ampak da je kor močen in da ti želiš, da oba dva želita dobro, ker to je po moje, da eden izmed največjih vplivov na zdravje, kakšne imaš ti odnose z ljudmi okoli sebe, najbližjimi ljudmi. In kaj je tukaj dejansko rešljivo takoj, če je pogoj za to, ne vem, da ko bova pa tam živela, bova pa midva v redu, ni res. Ne, to pa ne. Treba reševati na licu mesta. Ja. Ko razmišljaš o svoji kmetiji, kaj vidiš? V bistvu, mislim, jaz si želim zgraditi eno tako slovensko džunglo. Tako, dejansko si skočim zgraditi en tak jako ekosistem, predstavljam si, da je vse zaraščeno, da ni vse organizirano, ampak je tako več, res, da prijem korak bliže naravi, da so živali zunaj, da so živali okoli kmetije, da prihajajo čudoviti ljudje, da se enostavno oddali malo od tehnologije in živi malo bolj analogno življenje. Ne vem, predvsem večji mir v sebi si predstavljam. Ker tako, zdaj, ko razmišljam naprej, kakšni stresori bojo na kmetiji, ne? Pač ok, skrbite za vreme, ne? Ker je od tega odvisen tvoj pridelek, tvoje živali, take zadeve. Če boš kaj prodal, ne? To boš lahko preživel. Ampak pol se pa že mi zmanjka stvari za jih naštevati. Neke skrbi so, ampak dejansko so to samo misli, a ne v prihodnosti. Ja. Ker če tako pomisliš, a ne? Če bi se vprašal, pa to je nekaj, kar lahko vsi naredimo in meni je to zelo pomagalo, ker sem se neke nove stvari lotil. Kako se želim počutiti, ko to delam? Ne
ko bom dosegel neke cilje, ampak v procesu, kako se želim počutiti, kako se ti želiš počutiti v tem procesu ustvarjanja tega. No, predvsem svobodno in pač to, da lahko dajem to svojo kreativnost ven, ker sem se fulkrat obadal s tem, pismo, jaz nisem kreativen, veš. Na koncu sem pa delal v marketinški agenciji, pa delam stvari pa to. In ne vem, sem gotovo, da rabiš svoj nek medij, ker ti lahko, vsak človek je po svoje kreativen, samo moraš najti svoj medij, ker si lahko pač tako kreativen. Jaz res upam, da pri delu z rokami in ko bom te stvari delal, imam ta medij, kjer jaz lahko zares pokažem svojo kreativnost. Kaj pa ti pomeni kreativnost? Torej, če bi mi, a veš, za vsakega po mojem malo drugače pomena, ne? Ker jaz ti zdaj zelo lahko odgovorim, kaj meni v kulinariki pomeni kreativnost, ne? Ampak zate je mogoče to nekaj drugega, pa bi rad mogoče samo od tebe slišal, kako si želiš biti kreativen. Tako da želim dati sebe na krožnik v delo. Boš rabo velike krožnike, ampak ajde, en korak je. Ne, ampak mislim to, da me ljudje začutijo mojo energijo. To mi je zdaj veš, ko sem začel kuhati za ljudi in ko dobivam zraven feedbacke, to so taki feedbacki, kot sem jih želel slišati. Ne vem, mislim, da tako mi uspeva. Se pravi, da res ne vem, mislim, tako ko jaz razmišljam o hrani, da pač razmišljam o tem unikatno. Pač meni cel čas, ne vem, tako nekako hočem izstopati, ful nočem biti zgubljen v povprečju. Se mi zdi, da tako povprečje je ratalo ena taka rak rana, pač če si v povprečju, si nekje kul. Meni to ni kul. Ja, motiv odzadaj, kaj želiš s tem doseči, je po moje, ne? Če želiš ti preživeti, je povprečen čist dovolj. In se klej lahko zelo hitro ustaviš, a ne? Kdo od nas si želi samo preživeti? Kdo od nas si pa želi živeti? Roke gor, kdo si želi samo preživeti? Kdo si želi živeti? Živite, ljudje božji. Živite. Definitivno, to si dobro povedal. In je velika razlika, ne? In če si želiš živeti, nekako to, da bi ti imel čisto jasno definicijo kreativnosti, točno kaj to pomeni, kako bi to na krožniku mogli izgledati, kjer elemente mora imeti itd. Dejansko si kontradiktoren, ker pol pri naslednjem krožniku nisi več kreativen. A ne, če ti pač padeš na neko to svojo vizijo kreativnosti in si odvzameš svobodo, ker si rekel, da bi rad bil svoboden, da je naslednji krožnik totalno drugačen, popolnoma. Ja. Ker se pa pogovarjava midva o tem, kako iz tega zdaj služiti, pa mislim, da ti proces pokaže, ko ti narediš neke korake in daš ljudem to možnost, da te podprejo, boš presenečen, koliko ljudi bi te podprl samo zaradi tega, ker je tvoj namen čist. In pismo, ne vem, če bi jaz kaj izpostavil, kar me polne pri temu procesu, recimo podcasta, je to, da vem, da je čist. Da jaz dam ljudem samo to, kar znam dati, in oni si potem sami po sebi odločijo, a to zdaj spada v povprečno, a to zdaj spada v nadstandard, a to zdaj spada v zanič. Karkoli od njihovih prepričanj bi jaz vzel kot čisto resnico, bi sebe to popolnoma omejil. In jaz si želim, da je ta proces zame lahkoten. Ja. In hitro pridejo stvari, ker si pa pol, če ne ozavestaš tega, kako se želiš počutiti, si kar odvzameš. Zato, ker si postavil neke cilje, neke ambicije, ki pač ne veš, a se bojo dosegle ali ne. Ampak jaz sem to tudi tako vesel, to si dobro povedal, ne? Pač v bistvu tvoj podcast je čist, ne? Da jaz moram gledati, zakaj zdaj moja zgodba tako dobro funkcionira, zato ker je čista, ker mi do osnovi nočeva zgraditi nekega biznisa, s katerega bo služila. Mi do osnovi si hočeva zgraditi samoskrbno življenje, ko bo uživala, to znanje predala naprej in pač zaslužek nekako jemljeva kot posledico, oziroma mi da se šla v kmetijo ne zato, ker bi želela s tem obogateti, zato, ker sta si želela znižati stroške življenja. Zato greva v samooskrbo, ne zato, ker bi rada mi da zaslužila več, kot zasluživa zdaj. Zato, ker bi rada manj porabila, ker meni se zdi na koncu sreča, pa koliko ti zaslužiš, ni pomembno. Pomembno, koliko ti ostane. Ne koliko narediš, pa koliko potrošiš. Ker dosti krat pač ful naredimo in na koncu ful potrošimo v iskanju te zadovoljnosti. Glih obratno, to je pač vedno, ko sem poslušal neke finančne nasvete, kontroliraj svoje odhodke, ne prihodke. Prihodke ful težje povečaš, odhodke pa ful lažje zmanjšaš. Ja, do neke mere, do neke mere sigurno, ampak lihkle je ta čar tega, da pač zaupaš procesu, pa delaš ono, kar želiš, tako kot v tvojem primeru boš, in se ti pol zriše, kako pa ti zdaj s tem lahko služiš. Ni iz tega namena ustvarjeno, da boš ti s tem služil. Mogoče nekje po poti, ampak
bolj kot se ti mudi, to sem pa zanj slišal in mi je, pač res mi je ostalo v srcu. Bolj kot se ti mudi, manj lahko najdeš sreče v sebi. Zato, ker gre pozornost konstantno na neka pričakovanja, pa kljukce, ki jih delaš, tekom teh pričakovanj. In to, recimo, če si bil v marketinški agenciji, je nekaj, kar so nas naučili stari. Ti imaš letni plan, to je treba doseči, tako je na mesec. Ok, toliko lahko zgubimo, toliko lahko denarja porabimo. Kaj greš pa ti enkrat v tako zgodbo, moraš pa ti biti pripravljen na začetku, pač bolj ne dajati. To še to. Dajati. Jaz zdaj na začetku sploh tako, v bistvu ugotavljam, da je ful dobro, da sem mlad in ne vem, s čim se še točno spopadam. V bistvu sem samo na glavcu skočil v to in se mi stvari začele dogajati. Ker itak prej sem imel milijon nekih poslovnih idej. Jaz sem si ful želel biti podjetnik, imeti neko svojo idejo, nekaj svojega razviti, ali storitev, ali produkt, ali nekaj, ne. In pač dejansko se mi je dogajalo to, da pač do ničesar nisem prišel, ker sem najdel prej 5000 problemov, zakaj mi to ne bo uspelo, oziroma zakaj je to težko, ali pa kaj. Tle sem pa šel in tle me zdaj pot sama vodi skozi stvari in stari nikoli še nisem toliko užival, pa nikoli še nisem toliko verjel, da mi bo nekaj uspelo. Pa sploh ne vem, kaj me čaka. Ampak jaz nekako v sebi čutim, s punco čutiva, pač nam bo to uspelo. Nek način bo šel, pač gradiva si tako okolje in zdaj, ko so se stvari začele sestavljati enostavno, zdaj so pa res dobila zagon pa motivacijo in toliko lažje delati. Pač trenutno delam več, kot sem delal lani v agenciji, v tem momentu, ko sem bil burnouten. Ampak sem dobro se počutim. Sem vesel zate. In a ni zanimiv, kako, če pogledaš zdaj svojo zgodbo, pa jo malo analiziraš, kako je, da bi vesolje čakal, da začneš delati tisto, kar res čutiš, da je prav zate, da ti je začel dajati potrditev, da te je začel nagrajevati. Ja, in to ekspresno in to v takih merah, kot si nisem znal predstavljati, ker prej so bile drobtince, zdaj pa z lopato to meče, pa če res. Ja. Pravijo, želi si znanja, da ugotoviš, kaj si želiš, in modrosti, da to obdržiš. Exactly. To sem zdaj prevedel iz angleščine in se je rima. Tako da vsem unim, ki mi pišete, da ne znam slovensko govoriti, še rimam zraven. Jaz bi dal priložnost mogoče komu, če bi kdo kaj vprašal Lukata, ali pa mene, ali pa karkoli dodal. Če to želi, malkrat sem pogledal, ja, ampak izvoli. A boste prosim sam? Ja, Živijo? Peter, tukaj imam vprašanje za Luko. Kako boš pa združil to svojo kulinariko pa delo na kmetiji, ki bo verjetno tudi veliko časa vzel? Pa mogoče še drugo vprašanje dodam. A se ti zdi, da je pomembno, da ne zaslužiš preveč? Za tebe osebno ali pa za videz, ki ga bi to ustvarjali? Ker me je malo presenetil, v bistvu ni tako čudeno, ampak ko si omenil, da pač je zgodba čista in ljudje to radi vidijo, ker ne delata za zaslužek. Pa ne vem, je to res nujno slabo? Kako misliš, če nujno slabo? Če je to slabo, da človek dela za to, da bo tudi zaslužil? Ne, mogoče bi ostal pri tem vprašanju, ko je v bistvu precej zanimivo. Ne, ni mi slabo in jaz se tudi ne branim tega, da bi kdaj, če bi veliko zaslužil. Če prije neka opcija, da se lahko ogromno zaslužim s to potjo, ki jo delam, se ne bom branil. Ne bom rekel ne. Ampak tako, želim pa, ne želim biti v tej goni, da mi se pravi, da mi denar definira moj uspeh, mojo srečo in to, da sem jaz dosegel nek cilj. Pač ne želim, da moj uspeh se meri številko na računu. Tako nekako. In pač ja, verjamem, da bi ljudje lahko videli, da bi, če bi jaz zaslužil ful denarja s to svojo kmetijo, pa lahko njemu, šel je Masterchefa, dobil je nagrado, dobil je prepoznavnost, ful sponzor in to, lahko njemu temu spet ne zdaj. Ampak ravno zato pač ne vem, jaz nekako kot primer dobre prakse hočem pokazati to, hkrati si pa s tem, ko ne želim dosti zaslužiti, se nočem dosti pritiska, pač zares si želim sam bolj skromno živeti, ker se mi zdi, da pač ta, kakor se bo zdaj pač mogoče, ne vem, malo socialistično slišalo, pač res mi ni všeč kapitalistični sistem, ta potrošnja, mi da tle je trajnost, pač mi avtomatsko preveč trošimo, preveč porabljamo, preveč vsega in pač na koncu pač te potrebe, ki sem na začetku prej naštel na roko, mi moramo piti vodo, dihati dober zrak, jesti kvalitetno hrano, radi se moramo imeti, pa dobre odnose morati s sabo, pač ostale stvari pa morajo nekako prijeti, ampak to so naše osnovne potrebe. Se mi zdi, da za to zadovoljiti ne rabiš dosti denarja in pač tu izhaja ta moja želja. Se pravi, vem pa, da različni ljudje različno merimo svoj uspeh. In pač enemu bo enostavno veliko denarja in to, da si bo lahko privoščil karkoli, ne bo rabo razmišljati, pomeni veliko srečo,
Meni bo pomenilo veliko srečo, če ne bom rabo dosti porabiti. Če bom jaz delal s tem, kar bom živel, kar bom pridelal in vse to. No. Tako da upam, da sem odgovoril na vprašanje. Ja. Zdaj pa mogoče še drugo, kako bi rad združil svojo kmetijo in kulinariko. Definitivno tako, da jaz ne želim imeti velike zadeve, ker tu sem spet pri stroških pa nekih takih zadevah. Spravi, jaz grem na kmetijo, moja prva najna želja s punco je bila, da se želiva imeti svojo restauracijo. Ne? Pa mini butično restauracijo, da ne bo prevelika. Ne? Ampak potem se začneš ukvarjati, koliko je njih dovoljen, inšpekcij. Na koncu, ko imaš ti svojo restauracijo, bolj malo kuhaš, v bistvu se več ukvarjaš z nabavo, z zaposlenimi, s plačami, hoš prvi čez mesec, a bo obisk, marketing, ne? In take zadeve. Zato je želja za kmetijo prišla potem, ker se želiva nekaj manjšega in nekje, ker lahko midva poskrbiva za vse to. In zato bo to manjše skupine ljudi. Jaz si predstavljam 4 do 8 ljudi. Pač to nekako, ker lahko midva sama shendlava, pa ne vem, še kakšno starejšo sosedo bi rad zraven povlekel, pa je dal šanso, da kaj dodatnega zasluži, pa da je res vibe na kmetiji, da nam pomaga ali pa nekaj, ne. Ne bi šel pa v zaposlene, plače in delati nek sistem, ravno zaradi tega, ker pač jaz si hočem zgraditi svoje mikrookolje. Pač, ker hočem biti zadovoljen in tako bom to združil. To, da ne bi rad imel prevelike stvari, hkrati bi se s kmetijstvom rad ukvarjal na tak način permakulturen, se pravi, da manj časa porabim, da bolj sodelujem z naravo in manj grem kontra njej z vsemi plugi, nafto, gnojili in vsem, ampak bolj sodelujem z naravo in tako verjamem, da bom mogel manj dela dejansko vložiti v to. In se pravim, na koncu, pač jaz imam zdaj milijon idej, kaj vse bi počel na kmetiji, na koncu mogo izbrati eno pot, ne, in si izbrati pač kjer stvari in biti v tem zares dober in to malo selekcionirati. A pa se zavedati, kaj si želiš, pa pustiti, da pot izbere tebe, a ne? Ja, skozi to zavedanje, to čistost, ki si omenil, ne? In zelo dobro vprašanje je bil, zelo, ker je bilo malo provokativno, lih prav, da je izval iz tebe zelo en dober odgovor, ne? In sem vesel. Če bomo šli tako naprej z vprašanji, svaka čast. Ja, veš, kaj se mi zdaj dogaja? Ogromno poslušam tudi podcast z Binetom, ki si ga imel, ne? In ogromno ljudi mojo zgodbo hoče primerja, pa avtomatsko ne z Binetom. Spravi, si želiš nek tak koncept imeti kot Bine, ne? In si bil tako, ja, sej me je navdahnil Binet svojim konceptom, ne? Ampak jaz si vseeno želim imeti bolj to, jaz si čez teden zares želim imeti tam šole, ki bojo spoznali, ki bojo videli tako, odkje prihaja hrano, ki bojo prišli v stik z zemljo, z živalmi, ker bo lahko nekdo probal zamesiti svoj prvi kruh. Ne, jaz sem, da mi smo z osnovno šolo šli na eno tako kmetijo in sem zamesil svoj prvi kruh tam. Ja, meni še vedno to zdaj ostalo v spominu, kako smo v Bani mesli kruh in ga pol gospa dala v krušno peč in ko je bil ta kruh dober. Ne. In ne vem, predvsem to želim predajati in to mi je core business. Ja, bi za vikende tudi razvajal, ker jaz v tem uživam, to, da bom jaz kuhal za ljudi in jih razvajal in tako naprej. Ampak večja nota mi je tega izobraževanja, izkušnje življenja na kmetiji, kot samo to, pridemo na kmetijo, uživamo, jemo, imamo se dobro. Ne. Pa zgojite en lep odnos do narave, do kmetovanja, do mogoče zavedanja tega, da ni samoumevno to, da imamo mi hrano. Ne. Veš, če pogleda generacije nazaj pred nami, kdaj kakšen starejši gospod ali pa gospa razlaga, kako včasih niso imeli in kako, da so meso jedli pač res takrat, da je bil to privilegij. Ne. Naše generacije se tega ne zavedamo. Mi smo od malega, upam, da vsi kle imeli neke te osnovne potrebe zagotovljene, kar se tiče hrane. Ne. In kar se nam je zdaj zgodilo, to jaz pri sebi opazim, da mi je tako, da se moram dajati v situacije, kjer lahko malo bolj začnem ceniti naravo in ena izmed njih je, ne vem, obiranje oljk v ospu ali pa trgatev. Meni to zelo veliko pomena. Ne. Pa ljudje, ki to delajo tam dejansko, ki so tega navajeni, me po moje čuden gledajo. Ne. Zakaj on o tem tako živijo? Pač to je za nas del. Meni je pa to nekaj tazga, kjer pismo malo vidim, koliko stvari se mora zgoditi, da jaz pol deci vina spijem ali pa pojem nedobre oljke. Prosto začneš ceniti, zakaj kvalitetna hrana toliko stane tudi. Ja. Ne? Ker spoznaš, kaj vse je pač za tem. Ne? In normalno, da bo nekoga, ko v rastlinjaku na vodi masovno predela nekaj, bo hrana cenejša, ko zunaj kmet, ki je vložil svoj švic, znanje, poznavanje narave in vsega dejansko to hrano. To je začel si zanimivo tematiko, ko si omenil meso, pa koliko so ga včasih pojedli. Mene tudi z babico sem se pogovarjal, pa vedno je bila 3-urna debata, ko je razlagala, kako so včasih drugače živeli. Ne? In ja, meso, oni so imeli na kmetiji domače meso, vse, ampak kdaj se to meso jedlo? Ko je bilo večje delo, se pravi tako, ko so praznovali, ne? Vmes pa niso jedli mesa, oni so pojedli ostanke od te pečenke, ki je ostala v nedeljo, ko smo imeli pač neko praznovanje ali pa nekaj oziroma od dela, pa drugače so pa pač jedli kruh, zelenjavo, to in tam dobili hranila, ne? Mi pa gremo v drugem, imamo pač v supermarketu vse na voljo, jemo meso 2-krat na dan, ne? Pa gremo pa v drugi ekstrem, pa udarimo z veganstvom čez, ne? Pač jaz nekako sem tudi tako,
noben ekstrem mi ni kul, ne. Mislim, da neka srednja pot je najboljša pot. Ja, in da do te srednje poti pridemo, je treba ljudi začeti izobraževati, oziroma jih nekako z vzorom voditi, tako kot si sam rekel, da bi to delo, se mi zdi zelo koristno, ne samo za ljudi, ki se bojo pač mogoče prišli v stik s tvojo kulinariko in tem tvojim delom, ampak avtomatsko boš pač pržigel lučke, ker bojo drugi ljudje tudi videli, le meni je pa tudi to zanimivo, kle se z njim strinjam in boš dobil še dodatno podporo. A ne? In se mi zdi prav, da se o tem več začne govoriti, da znamo malo ceniti dobro hrano, a ne? In da se zavedamo, da ali jo boš pridelal sam, ali pa boš pač več plačal za to, ker jo je dražji pridelati, a ne, torej mislim dražji pridelati. Večji strošek je, da to narediš, a ne. In pol še, ko pogledava nekako te ljudi, ki pa grejo na to noto, da je vse eko, a ne, in pride toča in pridejo naravni pojavi in jim to pač vse podrejo, to je njihov kruh, a ne. Od tega oni živijo in ko enkrat nimajo dejansko pol kaj za prodati, pol gledaš, zakaj takrat supermarketi pa vsi še zmeri držijo to visoko prodajo, a ne. Točno to. Ampak ti pogledi, treba iz kje prijajo informacije, ne? Ker žal danes marketing največ izobražuje, ne? Najbolj je prodoren, najbolj plača vidnost, največje cifre dosega, ne? In pa če se vedno vprašam na koncu, ko dobim neko informacijo, ne? Pa sploh zato, ker sem delal v marketingu in vidim, iz kje izvirajo in kako pridejo te informacije okoli, ne? Najprej se vprašam, kakšen interes je imel nekdo s to informacijo, s tem znanjem, ne? S tem, kar mi je nekdo nekaj predal, ne? In zato se mi zdi, da se morajo pač te zadeve začeti dogajati vseeno na državni ravni, pri institucijah, pač da so viri priznani, no, predvsem pri tem. To mi je res ful pomembno, ker danes je toliko dezinformacij in toliko se dela nekih trendov, ki so na koncu pač na marketinški osnovi narejeni, ne. In to res ni kul, ne. Ja, in ko ljudje začnemo govoriti in za nečem stojimo in pač povemo, kakšno naše stališče in si pač svoj fokus usmerjamo na to, da bolj pojasnimo, bolj pokažemo, zakaj za tem stojimo, ne? Kaj nas motivira, da želimo mogoče ljudem dobro, ne? Je avtomatsko se v glavi nekoga, ki to posluša in tega ni navajen, vklop isti alarm kot pri nekih misinformacijah. Ja. In se, a veš, pol pa kar na nek oseben nivo gre, ne? A veš, tako ki si prej rekel, ne? To zdaj on kle brihtana, ne, ka ima denar, ki je na Masterchefu zmagal, pa ne vem kaj, ne? In se mi zdi, da ko se bojo ljudje začeli zavedati, da je zaupanje največja dobrina, ki jo lahko nekdo, ki svojo platformo ustvarja, ima, ne? Tega zaupanja pač ti nikoli nočeš zgubiti in kle tudi pridejo situacije, kjer bi ga lahko. Ampak če se zavedaš, zakaj ti to delaš, tako kot si danes večkrat povedal, ne? Se mi zdi, da boš to zaupanje lahko bolj ohranil. In kle na tej točki bi te vprašal, a veš, ker zdaj to malo samoumevno, ampak zakaj misliš, da ljudje tebi zaupajo, ko to govoriš? Iskreno ne vem, to se še vedno sprašujem na momente, ker pač še vedno ne dojemam vsega, kar se mi je zgodilo v zadnje pol leta, v zadnjem letu, ker je res težko dojeti to, pač tako, ne vem, sploh, ne vem, po mojem zato, ker sem tudi tako skromno nastopil, pač jaz res, ne vem, celotni te izkušnji, jaz sam sebe tako full humble začutim, pač res hočem biti podrejen celotni izkušnji, ker se mi zdi, da pač sem težko pameten, tako kaj se mi zdaj dosegel, kakšno bok in batina sem, da bi pač zdaj meni folk verjel. Ampak mislim, ravno s tem iskrenim nastopom in to, da puščam stvar tako čisto, se mi zdi, da se zdaj tako pač te stvari obnašajo, ampak hkrati se vedno bolj začenjam tudi zavedati svoje odgovornosti, ki jo s tem dobivam. Ker ravno v tem svetu vplivnežev in vsega tega, se moramo zavedati svoje odgovornosti, ki jo dobimo s tem, ko dobimo nek svoj glas in zaupanje. Deva se malo tega dotakniti, ker to je tudi nekaj, kar sem jaz začutil. Ampak odgovornost do koga in zakaj ta odgovornost sploh obstaja? Kako bi mi tle mogoče svojo perspektivo lahko dal? V prvi vrsti odgovornost do sebe, o tem, da jaz želim dati neke kvalitetne informacije od sebe oziroma neko svoje videnje oziroma nek svoj zgled. Hkrati pa tudi do splošne javnosti, ne? Pač mi se moramo zavedati, da smo socialna bitja in ti, ko dobiš nek glas, pač dejansko lahko nekako vplivaš na družbo, ne? Zavisno, kako je velik ta vpliv, ampak zavedati se moraš te odgovornosti, sploh pri mladih, ki težje filtrirajo informacije. Kako vedeti, komu zaupati? Kako ti filtriraš informacije? Tako vprašal. Jaz pravim biti čim bolj objektiven, oziroma tako racionalen in objektiven se trudim biti nekako pri informacijah,
Ne vem, že od štarta verjamem v znanost, nekako pač itak, ne vem, faks mi je dal to, da nekako znanost, pa tako vem, da ljudje, vse, kar obstaja, vse, kar mi vemo o nas, vse to nekako vse izmišljeno, oziroma tako smo si mi zinterpretirali. Ne? In tudi znanost imamo to, da nam da tiste neke dokaze, da si lahko svojo interpretacijo tega dokažemo. Ampak mi še vedno ne vemo, kako funkcioniramo možgani, kaj smo mi, v bistvu smo mi neka voda z nekimi električnimi povezavami, pa tako dobro funkcioniramo, a veš? So mi dosti stvari ne štekamo, mi smo to vse pojasnili na nek svoj način. Ne? In tako, težko res filtrirati informacije, ampak meni so pomembni viri in vedno se vprašam, ko vidim, kdo stoji za informacijo, ki me poda, kakšen interes ima on s to informacijo. Samo včasih so interesi zelo dobro prikriti. So, ampak zato moramo biti ljudje sploh dan danes, ko je težko filtrirati informacije, toliko bolj pozorni na to. Ja. Kaj so dobri viri, pač, kje najde dobri, kako definira dober vir, ampak se tudi nisem pameten, se tudi jaz se kdaj nategnem. Valjda, se itak lekcija pol ostane, a ne? Definitivno, zato mislim, da odgovornost na vsakemu posamezniku, kako zdaj te informacije interpretira, a ne? In ja, ok, tvoja odgovornost do sebe, ko imaš platformo, je, da govoriš svojo resnico, a ne? In da si iskren, pa če pogledava, kako hiter je zdaj to zrastel, to je pač 8 let, da so ratali neki, ne vem, osebnostne blagovne znamke, vplivneži, a ne? In te številke so se večale in večale, koliko ljudi njim sledi dejansko, a ne? In zdaj, ko ti je dana neka taka moč, ti je zraven dana, ja, tukaj se strinjam, tudi odgovornost, kaj ti s temi ljudmi, kakšne informacije jim predajaš in kako ohranaš zaupanje, a ne? A veš, še zmeraj se pa najdejo znotraj tega skupka ljudi, ljudje, ki pa interpretirajo drugače, kot bi ti interpretiral in iz tega naredijo dejansko lahko pol tudi nekaj slabega. Ne? Zato pa jaz pač ne bi odgovornosti prevzemal. Ne? Ko se mi pa zdi, da ta odgovornost je pa na strani posameznikov, ne bi si jo upal prevzemati. Tako, ker si ne bi prevzemal odgovornosti tudi za svoj nekako uspeh v očeh nekoga drugega. Ne? To je še zmeraj njegova interpretacija tega, kar jaz delam in hvala Bogu, da je v veliko večjih primerih dobra pri moji platformi. Ne? Mislim, definitivno se ne moreš ti z vsakim posameznikom ukvarjati, kako bo neko tvojo informacijo sprejel. Ne? Sprejem, ti lahko imaš odgovornost za sebe, kako to podaš na svoj način, narediš najboljše, kar je možno, ne? Ampak to, nekje moraš pa potegniti črto in pogledati, jaz sem naredil vse, kar je v moji moči za to, jaz se s tem počutim kul, ampak zdaj, kako bo ta moja informacija vplivala, je točno to odgovornost na vsakemu posamezniku. Ne? Ja, in veš, pa se še to začne dogajati, da blagovne znamke, ki ne morajo več priti do uporabnikov na nek način pristopa, da bi jim uporabniki zaupali. Ne? Pa tukaj govoriva o Nikeju, pa takih firmah, kar vidim, da ima veliko obate čevlje, ki konzumerizem na tako dobrem nivoju uporabljajo, da pač se ti sploh ne vprašaš, kakšni so motivi teh ljudi. In Matej mi je na podcastu, niste ga še videli sploh, a ne? A vam kaj povem, vi, ki ste o čem sva se pogovarjala z Matejem na 6. epizodi. Ne. Eno lepo stvar mi je rekel, to bom delil. Je rekel, vprašajte se, ko delate svoje odločitve, nakupovalne, komu zaupate in koga podpirate, pa zakaj, s to odločitvijo, ki jo naredite. Ne? Da se malo osvobodimo tega tudi avtopilota, ki nam ga je konzumerizem res dobro ubal v glavo. Ne? Le kakšna akcija je. Valjda si bom kupil to jakno, pismo gledam jo že 5 let, ne? Vse prav, da si kaj prvoščeš, ne? Ampak sam malo zavestiti, koga podpiram, kaj s tem podpiram in kaj si želim v svetu, da dobi mojo podporo. Ker z rastjo nas, oziroma vseh ljudi, ki nekako gradijo svojo skupnost, smo zelo zanimivi ratali, točno za une, ki ne morejo zaupanja dobiti od ljudi, ker so na drugačen način do zdaj delala. Ne? In kaj se dogaja? Kontaktirajo te, a bi pač naredili neko kampanjo skupaj. In tukaj je mogoče tudi nekaj, kar se navezuje na tvoje vprašanje. Ne? Ni fora v denarju, koliko boš za to plačan, ampak s kom sodeluješ, koga pogledaš v oči. Kaj začutiš tudi ob temu človeku? Ne? Mogoče bi te za intuicijo vprašal, kako jo dojemaš ti, pa jo kaj uporabljaš, ko se odločaš za neke zadeve. Ja, v bistvu s tem se zdaj ful ukvarjam. V bistvu, kar je največje, kar me najbolj mentalno zaposli, so zdaj ta moja sodelovanja, se pravi socialna omrežja, ker prej nisem bil recimo toliko aktiven, kot sem zdaj, in pa razna sodelovanja in kaj si bo ljudje mislili o teh sodelovanjih. Ker hkrati jaz tle govorim o ekologiji, o nekih zadevah, ko se želim živeti samoskrbno in manj potrošniško življenje, ne? Hkrati imam pa sodelovanje s firmami in vse, ne? In je to pač, definitivno je to hipokritično na način, ne? Ampak hkrati pač jaz sem se podal v to,
In zato, da bom jaz dosegel nek svoj cilj, ko lahko drugačne stvari začnem predajati, ne, sem videl, da bom lahko tako živel, kot si želim in tako, kot nekako tle predavam. Ne. Ko bom šel na svojo kmetijo in živel pač svoj cilj, ampak jaz moram do tega nekako prijeti, ne, in pač sodelovanje so definitivno tudi ena pot do tega, ne. Ampak zdaj dejstvo, kako jaz zbiram ta sodelovanje, ne, zdaj definitivno gledam vedno, da je pač podjetje, katero sem že prej nekako uporabljal, to, da podjetje pač ima neko družbeno odgovornost, da deluje družbeno odgovorno, in pa da je vsebina taka, ki na kakršen koli način paše z mano oziroma se jaz dobro počutim pač predajati na to. In jaz vedno, preden sprejemam sodelovanje, jaz si že v štartu naredim, ok, kaj lahko jaz prek tega sodelovanja vse izobražujem in predam ljudem, da jim ne bom dal samo neko oglaševanje, ne pa tako zadevo, oziroma kako lahko prek tega dodam še kakšno koristno informacijo. In ne vem, meni, kot ko razmišljam, jaz se dovolj ok počutim. Ok, meni to sodelovanje, da nek medij podpre moj večji cilj, da jaz lahko nekaj skomuniciram in predam naprej. Ampak se pa definitivno ful ukvarjam s tem, kaj bi zadelal, kaj bi sprejel, kaj ne bi, ker pač povpraševanje je definitivno ogromno. Ne. Ja, a imaš kaj pomislekov oziroma problemov, kakorkoli z tem, ko te nekdo mogoče želi malo omejevati oziroma neko svojo narativo skozi tebe povedati, a si imel kakšno tako izkušnjo? Niti ne, ker to je v bistvu prvi pogoj, ki ga postavim brandom. Se pravi, da sam potrjujem vse vsebine in sam ustvarim vse vsebine. Jaz pač od brenda, ko dobim, to srečo imam, da sem že predelal v marketingu in pač jim vedno nekako povem, povejte mi, kakšni so vaši cilji, kakšni so vaši KPI, kaj bi radi dosegli, ker štekam, kako deluje ta svet, ne, enostavno pač moraš nekako se prilagoditi. Ampak moj prvi pogoj je, ko rečem, pač jaz sam ustvarjam vsebino, jaz sam delam, vi mi povejte kaj. In pač, ko prije do zadeve, ko to, avtomatsko lahko rečem ne. In to se že v štartu zmenim, da se lahko vedno svobodno rečem ne, ko prije do točke, ko s tem pa nisem jaz komot. In tudi znati reči ne, ne, se mislim, privilegije, tako, ki si enkrat v poslu, ki ga gradiš. Ne, jaz sem imel obdobje, ker sem pač praktično mogel vsem reči ja, ne. Zato, da sem dosti zaslužil na mesec, da smo lahko pač preživeli. In ko priješ enkrat do točke, da se ti je že toliko obrnil s ta pravimi ljudmi, na mesečni bazi oziroma kakorkoli, da imaš dovolj. Pol šele vidiš, kakšen privilegij je komu pa reči ne in se ob tem ne počutiti sebi škodaš, a ne. Ja. Zakaj niso vzel, se bi lahko več zaslužil, a ne. In takrat sem jaz šele začel boljši odnos do denarja razvijati, ker ko mlad ga nisem neki dober imel, ker mislim odnosa, ker tudi pri nas doma nismo imeli velika, ne, tako pač podpovprečno po moje. In kaj enkrat prideš v situacijo, kjer pa ta denar začne prihajati. Ne, agencija, marketinška, veš kako se. V teh letih smo delali, ker praktično so prišli Facebook oglasi in vse to, in itak je meni to bilo zanimivo, sem delal in kar naenkrat se je začel kopičiti. Pa je prišel tudi do situacije, kjer sem jaz vse globoko začutil, vse probleme, ki jih rešujemo znotraj tega podjetja z mano, rešujemo tako, da dobim več denarja. In kaj jaz hočem? Več denarja. Tudi takrat, ko ga dobim. Ampak ja, pol dejansko iti iz tega na nek svoj nov model začeti, na začetku je težko, ker si ti navajen na neke količine denarja, na neko udobje in tega ni. In pol pač vzameš kaj, ki ti mogoče teži narediti z zavedanjem, da ne bo skozi tako, ne. Po agenciji ne obstaja ne obstaja postavljati ne na ročniku, ne, ker pač ti si na voljo vsem, vse boš zrihtal, vse boš naredil, ker te nekdo plača in najev, da boš to naredil, ne. In pač hitro postaneš sužen vsega, pa ne samo naročnika, tudi podizvajalcev, sodelavcev in vsega in pač, ja, vse veš, kako je. Ja, in lepa lekcija je, da ko začneš delati in si ti kapo, se pravi, imaš ti kontrolo nad tem, s kom boš delal itd., veš, kako bolj razumeti, da je na drugi strani človek in kako s tem človekom komunicirati in biti malo bolj razumevajoč, ne. Veš, ker če si ti konstantno v tej vlogi, v agenciji, ki samo delaš za druge, a ne? In začneš pol nekaj svojega, hitro rataš podoben unim, ki ti niso bili všeč, a ne? In kle, če imaš kakšne lepe, pač globje lekcije, neprijetne lekcije, so zelo koristne pol za naprej v življenju. Zato pač, ja, jaz sem hvaležen za tako izkušnjo, ki sem imel, ti tudi verjetno. Absolutno sem hvaležen vsem svojim letom v agenciji, ker me je toliko naučila in predvsem to, da moram kdaj reči ne, da moram kdaj presekati in pač reči ne, jaz tako mislim, da je boljše in zato si me najel in plačal. Ne. Zato, ker jaz mislim, da je to boljše in bomo naredili tako, ali pa lahko pač skenslamo projekt, ne. Sem tega agencija si kdaj naredil to v stranki. Ne. Sej, jaz isto. Ne moreš kar skenslati. Mislim, jaz sem imel to srečo po eni strani, da so me upoštevali. Okay. So me zelo upoštevali. Sem tudi dokazal, da so me lahko in sem imel veliko za
ko je bilo treba neko odločitev sprejeti, sem imel zraven, sem bil slišan do neke točke, ko nisem bil več. In tam se je pa zame začel pol moj downfall. Sem pa rekel, jaz želim pomagati, jaz želim dobro, rato sem zdaj filter tudi med zaposlenimi, naročniki in direktori in tega se ne bi šel rad več. Zato sem tudi pol se odločil, da zaključim zgodbo. Ja. A bi kdo še kakšno vprašanje dal? Prost, mi da padeva noter. Ma kdo še kaj? Čudovito. A uživate drugače, vam je v redu? Ste noter. Okay. Ker vas malokrat pogledava, pa tako vi vemo, da ste kle, hvala, da ste kle še enkrat. Lepo je videti to, vsakič znova. A si že, na podcastu si ti že bil, ne? Ja, bil sem, en podcast me razdevičil, tako da je to moj drugi, ampak definitivno prvi v živo. Tako malo sem se ono tako več bal, tako, komu sploh zanimivo poslušati podcast z mano, veš, tako, sem videl, da se vas je nabralo v velikem številu, da ste se nabrali v velikem številu, in sem bil kar malo tako, goddammit, ampak se na koncu pač ta podcast sliši veliko število ljudi, ne, ali so v živo, ali so online, pač fulno to delati. Ker sem videl, da so spet nek medij, kjer lahko malo več povem o sebi, ker dejansko veš, v Masterchef oddaji vseeno pač produkcija kurira, kaj daš od sebe, ne pa vse, in nimaš toliko prostora, ne, pač povedati celotne svoje zgodbe, in zato se mi zdijo udeležbe na podcastih res pomembne, da bo mogoče kdo malo več razumel, kaj delam in zakaj to delam. To zelo spoštujem in se mi zdi zelo pomembno, da ima človek prostor, varen prostor, kjer lahko to deli, veš. Tako, ker tudi jaz, ki sem bil kdaj na kakšnih podcastih kot gost, sem zelo cenil, če je človek pustil meni, da nekako v svojih besedah lahko povem to, kar mislim. Da ni bilo unih nekih striktnih vprašanj, ki bi si sledila z nekim namenom. Ja. In ne vem, ko ustvarjaš nekaj tazga, kjer si konstantno tudi ti na tapeti, kot taki sprašuje, pač pričakujem, da se bojo zgodile tudi neke, ne vem, poteze, ki bojo rekle meni, če hočeš še naprej delati pa objavljati, boš imel urednika, ker zdaj pa, da vse informacije, kar vam pridajo, ne gre več. In tako, ne da se tega bojim, ampak imam pa nekako zaveščen, da se to lahko zgodi. Ker realno, to je zelo neodvisno zdaj. Ja. In ja, cenim, da je to možno trenutno in sem hvaležen za ta proces, zato ne vem, koliko časa bo lahko trajalo. Ampak ful je dobro, da se zavedaš tega, da ti veš, da ne boš, da zna priti do točke, ko ne boš mogel več vse sam. Jaz sem ful tak, da hočem vse sam narediti, ker samo jaz vem, da bo to dobro narejeno, jaz ne vem, kako predati nekomu, da bo tako, kot si jaz želim narejeno, ne vem vse. Ampak prvič na koncu spet se strošiš, če hočeš vse sam. Ful moraš prepoznati, v katerih točkah mogoče nisi najboljši in kje je bilo to mogoče pač dobro dati nekomu drugemu narediti, ker v tem res uživa, pa je dobro v tem. Sigurno, tako je moja ekipa zrasla cela, v bistvu Ažbej je bil prvi, ki je prišel in on je pač do mene prišel z neko proaktivno, idejo, jaz znam to delati boljš od tebe, a ti lahko prevzamem, Veš, tako, če bi do tebe prišel in pa bi ti rekel, jaz znam solato, pa korenje rezati 5-krat hitreje od tebe, pa bolj bo zrezan, a mi daš šanso, Boš verjetno rekel, v redu, to lahko delegiram že zdaj v tej točki. In pol boš videl, ko boš ekipo začel graditi okoli sebe, za bilo kaj. Tako, moraš dati priložnost, da se naučiš. Ampak to si ful dobro rekel, ne? Ažbej je bil ful proaktiven in je prišel do tebe, ne? In to se mi zdi pa spet ful pomembno, ne? Ko ti hodiš okoli ljudi, pač eno je prijeti pa reči, jaz ti lahko to naredim, ne vse, več, jaz ti lahko to tako naredim in probaj mi zaupati in da prevzameš odgovornost. Tako sem vedno dobil najboljšo ekipo, pa najboljše kontakte. Ja. Tudi do mene kdaj pridejo ljudje z message e-maili, karkoli bi delal v tvoji ekipi, sam prosim vzem me. In sem jaz tako, za karkoli je poskrbljeno, jaz rabim pač konkretne rešitve za probleme, ki jih mogoče imam. Jaz bi z veseljem vse vzel, vsem plačal, samo zato, da držimo prostor, ne vem. Ampak ne gre tako v biznisu, sploh ko ustvarjaš nekaj, kar je totalno neprofitabilno. Zdaj, hvala Bogu, bomo začeli v tej smeri delati, ker ste tudi vi sami izrazili željo, da bi radi še bolj podprli in že s tem, da prijete, ogromno podprete, ampak da se bo dejansko lahko tudi finančno podprli ekipo in vse. Ker stroški zrastejo. Če ti tudi zdelegiraš, hitro si ne 2 jurja na mesec, s kje ne jih zdaj potegnem jaz, ustvarjam neko podjetje zraven, ki dela nekaj drugega, sam zato, da ta podcast lahko živi in ne bi tega zamenil nikoli, Ampak, ne bi bilo kul, da dejansko samo ustvarjaš in ljudje te podprejo.
To je bilo najjače. Noben drug. Ljudje toliko cenijo to, da te podprejo finančno in ta projekt lahko raste, se razvija in ljudje z njim. Ampak to se mi zdi malo Slovenci, sploh več zaradi partisa pa takih zadev, ki še vedno to živi pri nas, smo razvajeni vse te vsebine dobiti za ston. Ja. In je ful težko podpreti. Meni je tudi težko, veš, da je dati pa tako prispevek, kavica, ne, ali pa kaj. Ampak kako malokrat podprem dobre stvari, ki jih konzumiram, sam s to, ker so na voljo za ston. Ja. In ti se na koncu pač ljudje se pol, ne vem, pač ful gledam določene, pa imamo ful dobrih, ne vem, vplivnežev oziroma ustvarjalcev vsebin, ki delajo res dober content. In pol kar trpim, kdaj spodaj, kam ljudje, joj, prodal si se pod to. Pismo, zato da ti lahko konzumiraš ta content, mora on tudi plačati svoje položnice, pa kruh, pa vse, ne. In dajmo to ceniti malo bolj, ne. Ja. Ful znamo biti, dostikrat znamo biti hipokritični, pa prehitro obsojati, kako se je nekdo prodal, medtem ko pa mi nič ne naredimo za to, da bi njemu uspelo. Točno to. In po drugi strani tudi spet pretep pol ta, veš, ne, pa ne morem kar reči to, da bi ljudje kar podprli. Zakaj, ne? Ker podcast bo ostal zastonj vedno, ne. Ta vsebina se mi zdi, da spreminja, ne vem, malo po malo ljudem odpira, daje nekaj lepega, daje nekaj, kar sami pol vidijo, tudi pošljete sporočila, res lepa in ne moreš tega kar pol vzeti, pa reči, zdaj pa če hočeš to imeti, boš pa plačal. Ja. Jaz se ne bi dobro počutil. Po drugi strani pa, nisem pa nikoli pomislil, da bi rekel samo, lahko, pač to boš imel zastonj, lahko me pa podpreš, ne. In ker sem videl, koliko ljudi pride na dogodke, koliko ljudi je kupil poloverje, že sem bil tako, zakaj, stari? Ja. Kako lepo. Jaz ful straglam s tem, isto veš tako, bi naredil nek svoj mrč, nek kanal naredil, da me lahko ljudje podprejo nekako na tej poti, ne. Bo se včasih kar slabo počutim, pač ne, zakaj bi nekdo to naredil, ne. Ja. Pač tako ful je težko, ne. In pol easy way out je to, kaj se bo brand supportno to vsebino, pa pač bo cool, ne, pač in to. Ja. Ampak zares tle nekje si vmes, ful raj bi bil, če bi bila ta kultura in bi jaz lahko tudi sprejel te neke prispevke, ne, ali pa to. Ja, in ko boš dajal, ko boš samo dajal, da boš gost, da boš dajal svoje informacije ven na svojem kanalu, dajo ljudem, se ti začne odpirati pol to. Ne vem, ampak to je proces dajanja, veš, je, ne vem, jaz sem TikTok videe, kjer sem pač take malo bolj motivacijske mogoče stvari, svoje zgodbe govoril, še preden sem imel podcast 2 leti, ne, in tisti pač je gledal toliko ljudi, ki je videla, pa na Instagramu. In pol šele, ko se je to začelo malo bolj premikati, sem bil jaz naučen. Vedel sem, kaj bi želel povedati, vedel sem, kako želim graditi, ne. In zdaj se šele dogaja, da mi pač vesolje daje unotkolej. Na pravi poti si, vztraji, in tudi vsi ljudje, ki mi napišejo, to mi zelo pomaga. No. Ja, meni tudi feedback mi ogromno pomeni. Veš, ko objavi nek recept, vse pa ko mi ljudje tako, naredili smo, ne rabiš mi ti fotke poslati, ampak samo poveš, da ste naredili, da ste uživali, da je uspelo. Ful mi to pomeni, sploh ko razmišljamo o naslednjih receptih, ko ustvarjam za naprej, pač spomnim se na te feedbacke. In res mi je kul, ker jaz tudi sem bil dosti krat, zakaj bi temu napisal, da je bilo nekaj kul, itak mu je napisalo to že 200 ljudi, veš, pa ne vem, meni zares pomeni, tudi če mi jih 100 napiše, tudi 101 feedback mi pomeni. Ne vem, če uspem na vse odpisati, ampak stari pomenijo mi feedbacki, slišim jih, preberem jih. Hodo, lepo, da si jim to povedal, se upam, da bojo tvoji to gledali tudi, mislim, hvala Bogu, ker si res lepo predstavil neke svoje poglede, ne. In na tej točki bi te vprašal še za en pogled, ki ga mogoče imaš. Malo bo šla nazaj na nek odnos do narave, odnos do hrane. Ne? Kaj misliš, da bi bilo neko zavedanje, ki si ga ti razvil tekom svoje poti, ki bi ga lahko delil z ljudmi, da bi jim malo odprl njihovo spoštovanje do hrane, torej da bi svoj odnos do hrane zboljšal. Kaj lahko naredijo mogoče, svoj odnos do narave zboljšali, na kakšen način bi mogoče lahko vsak naredil en majhen premik v smer tega, da bi bil o tem bolj ozaveščen. Mislim, definitivno to, da bolj spoštujemo hrano, se moramo bolj izobraziti. Obvezno pač rabimo neki znanja oziroma videti, kako se prideluje kvalitetno hrano, kaj vse je potrebno za pridelati, kaj vse lahko uniči to. In predvsem to spoštovanje hrane, mi se moramo že pri nakupovanju, se mi zdi, da naučiti spoštovati hrano. Ker zdaj so ful popularnih nekih jedi, ful so popularni avokado, ti vse, ne. Pač kaj ti narediš, ko kupiš avokado? Pismo v Mehiki so dejansko vojne, ljudje umirajo zaradi tega, ker pač se borijo, kdo bo imel večji nasade avokado, to, ker zdaj tako popularni v svetu, pa vse. Ne vem, koliko ljudi je brez vode zaradi tega, veš. Na koncu pa vidimo, da imamo doma, blizu sebe, toliko stvari, ki je lahko dober nadomestek avokada. Še vedno zdravo, super živili, govorim o nekih super živilih, čija, ne vem, kje to pride, kakšen vpliv to pusti na svetu, ne? Tu se moramo izobraziti, se mi zdi. In to se zavedati, da je super hrana v bistvu lokalna in domača hrana, ne? To je hrana z največ hranili, to je hrana, ki
najmanj transporta rabi, ne? Najmanj zgubi v nekem transportu. Hkrati smo Slovenija, smo majhna država, nimamo še full huge korporacij, full huge kmetij, pač dejansko imamo malo bolj stroge zakone za pridelati ekološko hrano in da niso to samo neke etikete, ki so kot v Ameriki, ki pač se da kupiti, plačati etiketo, da imaš lahko gor in pol rečeš, da je to certificiran izdelek. Ja. In to. In se mi zdi, da res izobrazba skrbeti iz kje, zakaj, kaj. In ne samo iti za trendi, ne samo gledati na Instagramu, se pravi, kaj je trendi, kjer sestavine so trendi, dajmo pogledati, kaj imamo v okolju. Toliko dobrih stvari imamo, nabiralništvo še moramo izkoristiti. Ne? In mislim, da so samo preveč zbirčni, preveč imamo polne riti, preveč je vse nam prinešeno na pladnju, v supermarketu vse preveč preprosto kupiti, tudi za meso, pač ja, mi ne rabimo biti živali in zato toliko lažje pojesti ful mesa. Ne? Ampak to ni kul. Pismo res, če obožuješ meso, pejdi enkrat zraven na koline, pa v švidu pač, kaj je treba. Ne? Jaz sem tam zares spoznal, pač, koliko je to in zato cenim mesa in res nočem vršiti kosa mesa v smeti. Ja, dejansko odnos do hrane na ta način, da se izobražaš in to ti tudi delaš, ne? Svojo platformo. Izobražuješ na ta način. Ja, se trudim. Se pravi, še vedno se malo lovim, kako podati način, da bo in algoritmu in meni kul, ampak to mi je res cilj in tudi zdaj sem malo res tako na vseh dogodkih res povsod sem in ne morem še tako koherentno, ampak sigurno pač delam na tem, delam na jasni strategiji, kako podati zanimivo vsebino izobraževanje in predvsem najti tudi partnere, ki mi lahko na tej poti pomagajo. Ja, lej, če ti bom jaz lahko karkoli pomagal, poleg tega, da si gost, z veseljem. Pač podpiram to, kar delaš, zdi se mi, da imaš čist namen. Vesel sem, da sem na ta način to dojel skozi svojo izkušnjo, to mi zelo veliko pomeni. In ja, če bom lahko karkoli naredil, bom. Brez hvala, da, ja. Te bom izkoristil nekako. Ne vem še kako, ampak te bom. Lej, z veseljem. Vse se nam pusti, če mi ne opasa. Ampak mi pa mogoče lahko že zdaj le zaupaš, kako naj se jaz naslednjič, ko grem v trgovino, bolj zavestno obnašam, kaj naj delam, kaj naj pogledam, kjer stvari naj iščem. Definitivno beri etikete, glej izvor hrane. Pač jaz vedno, jaz ful počas. Jaz pravim, kdaj, ko grem tako na soboten shopping, jaz pravim 2 ure v trgovini. Pač se ko enkrat ugotoviš, kaj kupuješ, pa to je lažje, gre vse skupaj hitreje, ampak definitivno brati etikete. Pa ne samo pač brati ni prvi etiketi, ki je trgovec nalepi pač na veliko poreklo Slovenija ali pa neki, ne? Ampak daj poglej, kje je bila stvar vzgojena, kje je bila pripeljana, koliko časa, kdaj je bila proizvedena tudi, ne? Ker pač živila zgubljajo svoja hranila v nekem času, ki preteče, ne? In če je bila ta stvar pol leta v hladilnici, pač definitivno in pač dajmo jesti sezonsko, pač to je tako, en klik stran imamo stvari, veš, na Google napišeš sezonska zelenjava, sezonski izdelki v avgustu in dobiš stari seznam, pač ti imaš na 3 spletnih slovenskih straneh, pač kira vsa živila pač so trenutno v sezoni. In kaj bo, ta živila bo cenejša? Ne vem, če si kdaj opazil, ampak cena pora julija pa decembra je ful različna. To krat 2, krat 3. Ne, samo to, ker kupiš por, ker ti boš nekaj skuhal iz pora, ne, in pač ga kupiš in pol ne štekaš na koncu, da ti 1 kila pora je na momente 70 centov, na momente pa 3,20 €. Wow. A veš, samo zato, ker ni v sezoni, ne, ker je to pripeljano iz ne vem kje drugje. Ja. Ne. Tako da pač to so simple stvari, ki jih lahko naredimo in jaz hkrati sem rad ostal boljši potrošnik, ko sem se več začel ukvarjati s tem, kaj jem in ko sem začel stvari planirati, predvsem to in eksperimentirati. Zdaj, recimo, ko sem začel pripravljati Masterchefa, sva šla s punco v trgovino in vsakeč je bil cilj kupiti 3 stvari, s katerimi še nikoli nisva pač delala, kuhala ali pa karkoli, ker sem želel pripravljati na tekmovanje. Ampak kaj fora mi, da zdaj ful teh stvari jeva. Ne? In to sezonsko in ful ugodno in so odkrila ogromno ene nove hrane. Ampak lih to, dajmo začeti raziskovati bolj. Dajmo probavati nove stvari, pa ne pad tajev, pa burgerjev, pa ne vem kakšnih posebnih okusov noter, ampak dajmo spoznavati, kaj so jedli pač naši stari starši in tle v tem krogu biti in probati to razviti, modernizirati. Pač ful dobra hrana obstaja, pa tudi slovenski burger lahko narediš, štekaš. Ja, itak, mislim, zelo lepo si to povedal, res pač ne vem, sploh to sporan, kar si mi rekel, sem biti ok, pač upam, da me ne bo še kaj vprašal, ker to je grozen, koliko sem jaz nezavesten ful časa, da sem pač to dejansko poštekal, ne. Ja, in iskreno je lenoba je, ker je vse klele. Da greš ponavadi v trgovino, verjetno pač po službi po nekem delu skočiš, si vzameš malo časa, po možnosti še lačen, kupiš samo stvari, ki ti pašejo, ne, in pač je to. Pismo, ja, nekako mi, da kar seznam narediva z Ano, no, pa tako gre ali ona ali jaz, ampak zdaj bom dalj časa rabil, da pridem domov, ker bom začel gledati. Tudi seznami so ful dobra stvar, seznam, in mene tudi, nama se mi zdi, da dosti boljše, tako dosti manj porabiva za hrano, ko se začela hoditi v trgovino enkrat na teden. Ker s tem boljše planiraš,
boljše porabiš vse, kar imaš doma. Enostavno, kmeta so tako, če kdaj res nujno kaj rabiš, če ti zapaše itak, ne, pač sej se vstaviš v trgovini. Ampak kmeta si dosti krat tako tudi rečeva, tako, pač v trgovino gremo v soboto, tako, a si nima več nič za jesti. Pa lej, sigurno nekaj še leži zadaj v skrini, sigurno tam v omari neka ajdova kaša, ker nisem odprl že pol leta, pač pa je za porabiti pa to. In z tega se zdaj super stvari narediti. Njih to je fora, zdaj imamo vse dostopno par klikov stran. Res, na socialnih omrežjih, na Googlu in s tem, kar imamo, lahko res dobiš ogromno idej in narediš, tudi če nimaš toliko znanja. Ampak koncu se mi zdi, da vse je na koncu pri informiranosti pa znanju. In več, ko imaš tega, lažje ti lahko sam upravljaš s temi zadevami. Bravo, pa mal bolj se zavedate svoje lastne lenobe, koliko časa dejansko namenimo temu, da bi zdravo jedel, a ne? Sej se pač to razvija postopoma v nas, verjetno tudi z leti pride, kva jaz vem. Ja, sigurno. Ja, ampak veš, kaj sem te hotel vprašati, če kdaj vnaprej pripravljate, torej da bi to meal prep, no? Kaj je v Ameriki dosti popularno, oziroma na TikToku, na Instagramu vidiš reklame za te posodice in vse, oziroma a kdaj na ta način tudi razmišljate, da nekaj naredite večjo količino in imate to pol za Ja, jaz sem malo težavo, ker jaz hočem res ful raznoliko jesti, pač meni je bedno še neki ful jem, ampak tako recimo sploh, ne vem, ko kuhaš za dva, oziroma prej tudi, ko je bila punca v tujini, ne, pa kuhaš sam, dejansko ful težko kuhati sam zase oziroma za dva, ne, ker dejansko porcije so vse, ali so več pakirane, ali tako, ne, in dejansko sem si vedno naredil tako, pač kar si skuham za večerjo, sem naslednji dan si še nesel v službo, ne, recimo, ali pa tako. Tako si probam pripraviti, oziroma ne vem, tudi vedno, delam neko azijsko jed, si kuham basmati riž, dajmo ga skuhati krat 3, in pa ga daš hitro v hladilnik. In pač ti imaš ta basmati riž, ki jo lahko pol uporabiš še 3krat v enem tednu, ne, pač tako, in imaš že skuhan, pač te glavni del imaš narejen, malo zrnjavce naseksaš, malo omakce to in pač imaš kompletno jed narejeno, ne. Tako da meal prep je definitivno bolj trajnostna navada. Ja, sam kaj je Volt tako hiter pripele? Raznoliko, jaz tudi jem, veš. Tako da ja, ta del je... Ne vem zakaj, no. Jaz v idealnem svetu bi imel svojega kuharja, ki ni žena, ki bi mi pač pripravil zajtrk, pa kosilo, pa niti zajtrka ne rab, samo tako da 2 obroka res kvalitetna pojema, ne. Ker se ne spravim sam, niti, se ne spravim do tega, da bi vedel kaj. Če nimaš veselja do tega, se je res težko s temi stvari, ampak se pravim, tudi pač ne rabi biti dobra kuhinja, kompleksna kuhinja, pa vse, ne. Pač tako. Definitivno se moraš ti znajti, glede na to, kar imaš, kaj znaš, kaj poznaš in na tem delati, na nekih osnovah. Ampak ja, pač dejstvo brez znanja, brez dodatnih informacij ne gre nič. Kaj pa lahko za trajnost vsi naredimo, ko pride do hrane? Kaj nekaj, kar si ti skozi svojo izkušnjo ugotovil? Predvsem to, kako porabiti čim več stvari, ne. Tu pa definitivno, če imaš več znanja, ti lahko toliko manj stvari zavržeš. Recimo, en trik, o katerem hočem povedati, pa tudi želim še na socialnih omrežjih malo več o tem povedati. Meni dosti manj imam bioodpadkov, odkar imam v skrinji 2 posodici, eno za zrnjavo, eno pa za ostanke mesa, kosti pa nekih takih zadev. In pač vse ostanke, ne vem, ko režem zrnjavo, obrežem, pač namesto da bi se vrgel v bio, ne vem, gledam, kaj gre lahko v jušno osnovo, to gre vse v en zabojček. Kosti pa to gre v drug zabojček. Polko se to malo nabere, iz tega skuham juhce, omake, neke take zadeve. Pač to tako ogromno bioodpadkov prišparaš tako zadevo. Pa, kaj delam še, kupovati probam čim manj predelana živila, kar pomeni tudi piščance ful boljše kupiti celega, kakor pač piščančja prsa. Ker prvo pač piščančja prsa, paket pol kile piščančjih prs, tebe prije, ne vem, 6 evrov, nekaj takega, tesmo, ne. Tebe kilo celega piščanca pride 7 evrov. In iz tega lahko si pripraviš 7 do 8 obrokov, medtem ko iz prs boš pa naredil 2 ali pa 3. Sam ga treba razkosati. Ja, ga treba razkosati, ne. Pa smo tam, ne. Ja, sicer smo tam, ne, ampak pač definitivno to bolj trajnostno, da kupuješ manj procesirana živila. Zato namesto ti plačuješ tovarni, da to sprocesira, raje malo svojega časa vložiš v to, nekaj se boš naučil, pa na koncu se boš tudi dobro počutil. Stari, ko ti sam se naučiš razkosati celega piščanca, pa lepo to narediš, majke mi je, da boš zadovoljen. Ko boš pogledal ti razstavo si gospodarskem še rekel, pismo, jaz sem to naredil. Ali samo meni se to dogaja? Mogoče, ne vem. Jaz sem zadržal. Jaz sem klej hvaležen, da imamo Vilmo po Anini strani babica iz Prekmurja. Ja. Ne, Dravograda, pardon.
ki nam to zrihta. Ne? Ona ona dobi tega piščanca, razkosan ga že. Ne? Ja, in pa ti dobiš v vrečkicah. Mi filečke dobimo in idemo. Ja. Problem solved. Ne? Je Ja. tak. Ne, ampak tako veš, dostikrat nas je samo strah početi kakšne take stvari, veš, ko se bo malo vse, ne vem, jaz imam v sebi malo tega, pač, da nekaj rad počnem z rokami in pač meni se zdi, da na koncu vedno je tako, ko praviš neko delo in vidiš rezultat tega dela, pač absolutno prije neko zadovoljstvo na koncu. Pač ne vem, pa če znaš grabiti, pa če pokusiš travo pred svojo bajto, ne, pač čutiš neko zadovoljstvo. Se pravi, ne vem, kako imaš, ne, ampak tako, definitivno se mi zdi, da se moramo probati. Dosti ima strah, kako bom tega piščanca naredil. Pismo na YouTube tutorial greš, 8 minut traje in v 8 minutah boš ti pač razkosil piščanca. Mogoče ne bo prvo popoln, ne, ampak kul je, pač umazan si od piščanca, ja, valjda, greš si umiti roke pol. To je to. Ja, ampak že to, a veš, ti da neko izkušnjo, zaradi katere lahko bolj spoštuješ to, kar ješ. Nekaj si mogel narediti, tako kot si rekel. Pa še drugače te bom prav strigirati. Veš, ko je bilo cute, da ti, ko bo tvoja hčerka, recimo malo starejša, pa vse, da skupaj to počnete. Ja. Veš, kako kuhanje, pa tako ustvarjanje, pa delo z rokami, veš, koliko bo to pomenilo pač tvoji tamali. Ne. Pismo hvala, stari. So, na ta način začeti razmišljati. Ker jaz vem, da pač nas je ful povezovalo to, da sem jaz bil rad zraven, da je mati doma delala s testom, pa neke take stvari. Pač to so meni najjači spomini na otroštvo, pa kako smo se povezali. Ne? Pa nismo nič takega delali, nobene nove igrače mi niso kupili ali pa neki. Ne, mati zamesal testo in za ostanke sem se na koncu igral. Ne? Ja, ponovadi so bolj babice, saj pri meni bile tiste, s katerimi sem jaz kaj kuhal, kdaj, a ne? In tudi moja mami zdaj za Irino, a ne, ona samo predpasnik, kakšen bo imela in vse. In tudi zdaj, ki je bila v Kamniku, pri njej je ona kuhovenca imela zraven svojo in tako. In se mi je zdaj ful lepo, a ne. Tako nisem pa pomislil, da bi to tudi doma lahko delala. Ja, mislim, si pravim, to je super aktivno za delati babi, ne, se bo pri babi naučila, ampak tako vi se lahko tudi bolj povežete, ne, skrajate nekaj stvarite, skuhate si obrok, ne, meni je to ful pomembno, jaz sem ful hvaležen svoji družini, da smo imeli vedno, vstaj če ne med tednom, pa za vikend skupni obrok, sobota, nedelja, kosila pri noni ob 1:30. In to je več nek skupni obrok, ki te poveže, sploh pa če še pol kaj skupaj narediš, da to nastane, pač to so res lepi družinski momenti, ki te v bistvu samo na koncu ceneje te pride hrana. A veš, prešparaš nekaj na denarju, čas preživiš skupaj, pa še nekaj dobrega narediš za svoje telo in za okolje. Se pravi, nekako, če povzamem, gledati, kaj kupujem, si več časa za to vzeti, več se izobraževati, pa kar se tiče trajnosti, spet se več izobraževati, da bomo vedeli, kaj gre lahko stran, kaj ne, pa poskrbeti tudi, kako sami vzor dajemo naprej našim potomcem, kako se stvari delajo. Pa majhne korake, ne? Ker jaz zdaj tle ful govorim, kaj bi bilo pametno se delati. Pač tudi jaz si meka naročim, tudi jaz volt naročim. Pač, a veš, prija do momentu, enostavno prijem iz kuhinje, da kuham 14 ur, vse mi že smrdi, nič mi več ne paše, na koncu prijem domov, se reže na kavče, točno mi paše nekaj klikniti. Ne? Pač to, meni se zdi vedno neka srednja pot, noben ekstrem, veš, dosti ljudi pač kot dieta, ne? Pač gre v ekstrem, ok, si ti rata shujšati, ampak pol se vrneš nazaj in je isto, kot prej. Pač za to delati majhne korake, spreminjati navade pomalo. Pač pomalo. Ok, dej prvo, ne rabiš kupiti prvo celega piščanca, dej kupi nogice s kostmi, pa se už naučil, kako to dati ven, mogoče pa to uporabiti. Veš, tako, res majhne korake, korak po korak, pa kar lahko, kar ti čas, znanje in vse dopušča. Ja. Pač ljudje si dostikrat res vse si namečamo v sebi in pol čez 2 tedna obupamo. To je najslabše. Raje manj, pa postopoma. Ja, to si dobro povedal. Saj že prvi korak je v bistvu že tole tudi danes, da slišiš od nekoga, ki te malo potegne noter tudi svojo zgodbo, ki ni samo uno, če boš to poslušal, boš to vedel, ampak se zgodi, veš, tako malo posredno, a ne pridejo te informacije in tako, ok, to pa se tudi meni zdi kul. Tako da ja, definitivno jaz te bom še bolj spremljal zdaj na Instagramu, da še mene kaj naučiš, a ne. Ja, pa Ana tudi, a ne. Pa, ja. To šlo ka polsko škukala. Ja, jaz bom dal še zadnjič priložnost za vprašanje. Matej, evo, a boste dali Mike? A mi lahko samo en pove, koliko je ura, prosim? 5:08? Ok, good. Malo prej se mi je porajalo eno vprašanje, čisto tako konkretno bolj. Ne gledam televizije, tako da ne vem, kdo si, ne mi zameriti. Ampak tako, res konkretno me zanima, kaj dejansko počneš. Ker zdaj vem, hočeš neko kmetijo zgraditi, kuhaš nekaj, izobražuješ o hrani, vse, ampak dejansko me zanima, kaj ponujaš ljudem in kaj deliš naprej, konkretno.
Trenutno v bistvu hočem izkoristiti svojo masterchef pot, najemam kuhinjo, kuham za razne dogodke in na domu in javne dogodke. V bistvu hočem priti v stik s čim več ljudmi, ki so navijali zame, me spremljali. Hkrati se trudim delati vsebino, se pravi se pozicionirati, preusmeriti ljudi. Nekako se hočem oddaliti stran od masterchefa, super, zmagal sem masterchef oddajo, ampak zaradi tega se jaz ne počutim kot profesionalni kuhar oziroma nekdo, ki bi imel ful znanja. Zato hočem čim več ljudi nekako usmeriti na svoje kanale. In zdaj v bistvu prihajam iz nekega, jaz nočem deliti na socialnih omrežjih samo receptov, ampak dejansko v bistvu vzgojiti boljšega domačega kuharja. Ker se mi zdi, da me je to pripeljalo nekako do zmage v masterchefu. Ne neki dobri recepti oziroma kako je dobrega skuhati, ampak kako v bistvu z nekim dodatnim znanjem se opolnomočiti, da začnemo bolj raziskovati hrano. In to je zdaj moj cilj. Hkrati pa kupil sem kmetijo, zdaj vmes v tej poti, pač delček nagrade, ki je šel od tekmovanja, je šel tudi za kmetijo. In zdaj v bistvu probam čim več zaslužiti, da imam denar za investirati in obnoviti to zadevo. In hkrati s tem, ko bom gravitiral proti kmetiji, si želim pač ustvarjati čim več vsebine na kmetiji in pol tam imeti neke delavnice, izobraževanje, ampak hkrati še vedno pač imeti te social kanale, kjer probam na nek način predati to, kar je meni uspelo, oziroma zgledom nekako delovati na ljudi. Če bom vplival na koga, super, če ne, pa tudi ne, jaz sem super. Torej, samo da povzamem mičken, če konkretno zdaj, torej, neko izobraževanje, hočeš širiti to zavedanje, to znanje, istočasno pa zdaj trenutno te lahko en posameznik najame, da prideš. Aha, ok. Ja, nimam svojega placa restauracije, se pravi kuham na terenu, na dogodkih, imam profi kuhinjo, ker pripravljam zadeve in hodim okoli, čeprav iskreno imam vedno manj časa za to, zdaj sem prišel že v stik z ogromno ljudmi in zdaj res moram počasi svoj fokus proti kmetiji gravitirati, zato ker me čaka ogromno dela tam. Cool. Hvala ti. Ja, prosim. Hvala tudi tebi, da si vprašal, kaj jaz ne vem, samo vprašal se nam. Jaz vem, spremljam. Ful sva govorila, ne, ampak. Ja, in je meni kdaj težko dojeti, ok, v redu, folk ve, kdo to je, ampak ti itek nič ne veš, ja, ti si. Ne, hvala tebi. Luka, eno vprašanje imam še za vsakega gosta. Če si gledal kakšen podcast, pa veš, kaj sledi. Če bi jutro umrl, kaj bi bilo danes tvoje sporočilo svetu? Nisem se pripravil na to. Ne vem, tudi ta pozitivček v meni, dajmo gledati na vse malo bolj pozitivno, ni vse tako slabo, kot razgleda. Hvala ti za danes, lepo te je bilo videti. Lepo, da si delil svojo zgodbo, mene si navdušil. Upam, da je bilo tudi vam všeč, vam je bilo všeč. Ali dobim aplauz. Hvala. Ful dobro, res. Mislim tako, pač zaradi takih stvari to delam in res ti hvala za povabilo. Lepo. Druženje, klepr sosedu, Kruhkerija Gorjanc. Rekel mi je prijatelj moj, ki ima to čez, da za prvih 30 dobijo kruhke, tako da tisti, ki boste tekli, pojejte še namesto mene, jaz bom šel na easy. Drugače pa dajmo se malo podružiti. Kakšno reči, sem zelo hvaležen za to, da obstajate, da podpirate ta projekt. Verjamem, da bo tudi vam ok, da se malo podružimo na ponedeljek zvečer. Ne bo dolgo trajalo, kakor želite, ne rabite tudi vsi iti. Tudi ti si vabljen, če želiš. Pridem. In pa hvala vam še enkrat, da ste prišli. Hvala vsem.